la limpa. Pred dobrimi 20 leti sem ob neki priložnosti zapisal, da so knjige slovenskega Prusta razprodane vsaka v svojem času, dosegljive samo še v objemu knjižnic in da integralna izdaja Iskanja izgubljenega časa čaka novih rodov in zamaha založniškega razkošja. Imeni Marcela Prusta in Radojke Vrančičeve sta na slovenskem koncu sveta nekaj, kar presega, kot se reče, seštevek njunih zaslug. Po natis prevoda celotnega romanesknega cikla Iskanja izgubljenega časa v 7 knjigah z dragocenim dodatkom 75 listov v prevodu in spremno študijo Katarine Marinčič v posebni osmi izdaji je veliko založniško dejanje, s kakršnim se marsikak umikan sosed ne more pohvaliti. S takim spričevalom ustvarjalnih kapacitet, virtuoznosti in drzne lepote slovenskemu jeziku res ni treba več dokazovati samozavesti. Dovolite mi spomniti na nekaj datumov pri nastajanju izvirnika te katedrale in kongenialnega prevoda, citiram, predice prustovske senzibilitete v slovenščino. Nekaj besed o osamljenosti tišine, prevajanja, pa o tistem povečevalnem steklu, ki nam ga ponuja avtor, da bi brali sami sebe. Nekdanja državna založba Slovenije je ciklus vseh 7 delov izdajala v obdobju 34 let, od pogumnega izida prve knjige pa je minilo 60 let. K prevajanju Prusta je Radojko Vrančič spodbudil Kaje Tankovič, nekdani glavni urednik državne založbe Slovenije in urednik prvih 2 naslovov. Kot urednik pa sem se v kolofon nadaljnjih 5 podpisal sam. Samo resnično veliki meti besedne umetnosti sem zapisal na zavihu zadnje knjige leta 1997, nam potrjujejo drzno borhesovsko prevratno misel, da brez prevoda ne bi bilo originala. Govorimo o vrhunskih mojstrovinah evropske in svetovne literature, ki nam s svojimi slovenskimi utelesitvami primerjalno merijo naš lastni svet, tako da ta ni niti več premalo velik, kaj šele duhovno ali prostorsko tesen. O mojstrovini v 7 nadaljevanjih, za katero je najprej veljalo, da je ni mogoče napisati, potem pa tudi dolgo, da je ni mogoče prevesti. Literatura je bila vse skozi prostor dogajanja nemogočega. S Prustom se je Radojka Vrančičeva dejavno soočala več kot vso drugo polovico prejšnjega stoletja. Mojstrovino takšnih razsežnosti in ambicij, ki je vplivala na vse visoke cilje stoletja, je spoznala v letih nekega drugega sveta, o katerem kmalu ni bilo več sledu. In hotela je tudi naši radovednosti vdihniti okus teh neslutenih svetov. Prevodna beseda obžari prostor okoli sebe in v sebi in v njem seveda nujno zaznamuje dejanja ustvarjalnosti. Poezija izvirnega in prevoda sta v prepletenem prešuštvu.
ne moreta se drug drugemu izmakniti, njun žlahtni sad je opoj neznanega in naš užitek. Gre za to, da življenje enega in drugega v telesu kulturne identitete ne bi bilo takšno, kakršno je. V najboljših trenutkih neponovljivo suvereno in mogočno. Knjiga, ki ne izide v pravem času, je res, da poteza dobrih namenov, a marsikdaj le zamah v prazno. Ob Proustu se je sicer nesmiselno spraševati o pravem času, vendar vsekakor pa so posamezni izidi slovenskega mozaika od leta 1963 pa do 1997 že napovedovali konec bolečega zamudništva na našem književno-prevodnem področju. Ne nazadnje z beletrininim integralnim ponatisom iskanja izgubljenega časa, kar je v nekem smislu lepo ustoličenje in omaž spet najdenega časa. Radojka Vrančič, če se ustavimo samo ob letnicah izida prvih dveh knjig v slovenščini, je za prevod v Svanovem svetu leta 1963 in v Senci cvetočih deklet 1976 potrebovala skoraj toliko časa, kot ga je potreboval avtor za celotno kompozicijo. In pri tem se niti ne dotaknemo časa, potrebnega za priprave in sam prevod prve knjige. Mimo grede, tole bodi povedano, imenitni francosko-slovenski slovar profesorja Grada je bil tedaj še zmeraj samo vroče pričakovanje romanistov. Proust na samem začetku ni mogel vedeti, kam se ga bo zapeljala besedna pustolovščina, na katero se je podajal, ko je dopovedoval sodobnikom, da bo vsak kamen v tej mozaični katedrali samostojna romaneskna enota, do kraja razbrana šele znotraj celotnega cikla. Kot pri najodličnejših arhitekturah, so nastajanje od prvotnih zasnutkov do končne različice rokopisa spremljale spremembe in širitev perspektiv. Za zadnjo knjigo so se vse niti velike fiktivne avtobiografije povezale. Izkaže se, da se oba svetova, svet germanskih in Svanov svet, stikata, toliko opevani epizodi z Magdalenicami, pa se pridruži še troje nepomembnih, a za celoto besedila ključnih dogodkov, ki zaokrožajo simbolnost prustovskega iskanja časa. Pripovedovalčev korak na vegasto zlizanih tlakovcih, zven žlice, in dotik poškrobljene brisače. Proustovo iskanje časa pomeni umetniško strnitev življenja, ki je po pripovedovalčevih besedah, tem vrednejše življenja, ker je uresničeno v knjigi. Radojki Vrančič je pripadla čast na straneh spet najdenega časa, ubesediti globoko misel o dolžnosti in nalogi pisatelja. Proust, ki mu ni manjkalo prevajalskih izkušenj, je svoja prevoda Raskinovih del opremil s takšnim obiljem opomb, da nam kot prava knjiga v knjigi izpostavljajo pomen znotraj iskanja izgubljenega časa. Citiram, tedaj sem spoznal, da ni nobene potrebe, da bi si to bistveno knjigo, to edino resnično knjigo, kakšen velik pisatelj v običajnem pomenu besede izmislil.
ker že obstaja v vsakem od nas, bi jo moral samo prevesti. Dolžnost in naloga pisatelja sta dolžnost in naloga prevajalca. Interes za pomen Prustovega pisanja je zaživel v polnem siju šele po koncu druge svetovne vojne, ko so se iz distance nakazovale njegove resničnejše razsežnosti in estetski dometi. V tej neusahljivi človeški komediji, kjer si podajajo kljuko stotnije nastopajočih, najdejo streho nad glavo vse pojavne oblike novodobnega dvoma in dvoumnosti, podvojitve protagonistov, paradoks, ironija, negotovost sodobnega občutja izmakljivega časa, predvsem pa niti težko prigarane pripovedne tehnike iskanja izgubljenega časa, vodi že tisto, kar je desetletje po pisateljevi smrti odlikovalo romaneskni prvenec Luija Ferdinanda Selina, Potovanje na konec noči. Interes za jezik, za neposredno živo besedo, za besedo kot eksistenco samo, ki poganja motor romaneskne pripovedi. Temu je slovenska izšepetovalka Prustovih besed znala tako tenkočutno, intuitivno in skrbno prisluhniti. Sorazmerno diskretnost pripovednega dogajanja, če ga primerjamo s tistimi sodobniki, ki Prusta niso ravno ljubili in ki so uporabljali mnogo več naravoslovnega izrazja kot on, odtehta vloga položena v jezik. Prustovega junaka razgalja izrečena beseda. Vsak lik ima svoj besednjak, svoj način govorjenja, izrekanja življenja, posredovanja vsebin. Hkrati s spremembami v življenju junakov se menjujejo in spodrivajo njihovi jeziki. Kakšna naslada, kakšna prevajalska kalvarija, kakšna mojstrija, kako prefinjeno zastavljeno breme pripovednega dialoga. Kakšen spreplet perspektiv in lastnih jazov. Radojka Vrančič, daleč od zahtev teoretskega razmisleka, kot se je rada izrazila, je intuitivno obvladovala prekanjeno pretanjene igre razlik, izmikov med jezikom junakov in besedo pripovedovalca. Samo da je bil v besedilu nakazan ironičen namik, že je znala, naj je še tako trdila, da je ni do artističnega igračkanja stil in besedami, bravcu ujetemu v igro naključja, zvabiti pravo mero nasmeha. Svojim prevajalskim dotikom je spretno in zvesto prestopala pomenska minska polja. Citiram. Imeli smo dneve, ko je glas zvona, ki odbija uro, nosil na obli svoje zvočnosti tako svežo, tako krepko naneseno plosko mokrote ali svetlobe, da je bil zvok kot nekakšen prevod za slepce, ali če hočete, kot nekakšen muzikalni prevod čarov dežja ali čarov sonca. Dolgi stavki niso sami sebi namen. Boleči čar takšnega branja ima globoko dognane temelje. Analiza izvirnega prustovskega stavka, po mnenju Jean-Yves Tadieja, urednika iskanja v zbirki Plejad, potrjuje naš občutek. V povprečju 30 besed v stavku je dvakrat več kot pri drugih avtorjih. Včasih obsega en sam stavek več 100 besed.
Radojka Vrančičeva se je znala zmeraj upreti skušnjavi, da bi dolga nepregledna podredja in periode krajšala. Če jih zmore francoščina, citiram, jih zmore tudi slovenščina. Samo potruditi se je treba in to včasih kar dolgo traja. Vsako besedo, vsak del stavka je treba tolikokrat obrniti, da sede na pravo mesto. Mim grede lahko samo to povemo, da v nekem času, zlati v času nastajanja prvih dveh knjig, je na slovenskem veljalo, da slovenščina ne prenese dolgih stavkov in so vsem priporočali, da naj stavke krajšajo. Zato je, se pravim, treba to razumeti v kontekstu časa. Da bi bila mera prevajalskih zadreg zvrhana, pripomnimo, kar ni skrivnost, da v svetu Proustovega romana, tako kot v romanu nasploh, vse in vsi lažejo. Resnico, skrito za besedami, poskuša pripovedovalec prevesti, ne da bi bil prav prepričan, ali je to sploh mogoče. Citiram. Skratka, prav tako zapletena umetnost je edina živa umetnost. Samo ta izraža za druge in kaže nam samim naše lastno življenje. Tisto življenje, ki se samo ne more opazovati in katerega zunani vides, ki ga opazujemo, moramo prevajati in dostikrat brati narobe in mukoma dešifrirati. Delo, ki ga je opravilo naše samoljubje, naša strast, naše nagnjenje k posnemanju, naš abstraktni razum in naše navade, je prav tisto delo, ki ga bo umetnost spet razdrla, ko nas bo pripeljala v nasprotno smer, v smer vračanja v globočine, kjer nam nespoznano počiva tisto, kar je resnično obstajalo. Je mogoče, ki je druge kot v tem odlomku spet najdenega časa, najti nazornejšo sliko tistega, kar povzema dekonstrukcija. Hvala lepa. Spoštovane kolegice in kolegi, dober dan. Moj namen je bil najprej izključno pripovedovati nekaj malega, kratko skico o Proustovi legi v zgodovini evropskega romana. Ko sem razmišljala, kaj naj tule pripovedujem v zvezi s tem, pa sem prišla do spoznanja, da je najbrž pomembno tudi kakšno individualno branje in to ni nujno moje. Skratka, v zgodovini evropskega romana in seveda v zgodovini evropske literature nasploh je tam po letu 1900 res z velikimi črkami izpisano avtorsko ime Marcel Proust. Za marsikoga, ki je opravil takšno ali drugačno srednješolsko izobraževanje, v katerem od evropskih prostorov, ta besedna zveza, Marcel Proust, ostaja ime, ki pač označuje eno od brezpogojno velikih avtoritet. Ime kot metonimijo za nek literarni opus, o katerega vrednosti se več sploh ne razpravlja. Ampak kako je pravzaprav prišlo do tega, na kakšni podlagi je Proustov literarni opus lahko postal tudi za marsikaterega izobraženega Evropejca ali Evropejko, predvsem ali celo zgolj samo ime literarne avtoritete, ne da bi to priznanje avtoritete izhajalo iz Bravčevega lastnega dejanskega branja Prousta. Odgovor na to vprašanje seveda daje zgodovina romana, zgodovina evropskega romana. Ampak
Eno je literarno-zgodovinski horizont, v katerem se je seveda potrdila ta razvojno nespregledljiva inovativnost Proustovega pisanja. Drugo pa je, čeprav ne nepovezano, vendarle malce drugačno, pa je to individualno, konkretno in živo osebno izkustveno branje Proustovega pisanja. Ko bralec iz poglavja v poglavje, iz stavka v stavek, nekako spontano, sproti, nezavedno doživlja pomen, ki ga ima zan osebno to bralno pogovarjanje s sogovornikom Proustom. Zgodovina evropskega romana in avtoriteta Prousta v njej seveda je izhajala iz, in nastajala iz mnoštva takšnih dejanskih, individualnih, konkretnih, živih branj, bralcev in bralk, praviloma najprej sicer dobro izkušenih, in tudi v njihovih primerjalnih in romanističnih obsežnih bralnih horizontih. In nekaj o tem položaju Proustovega romanopisja v zgodovini evropskega romana, ki je tako nastajal, ki se je tako vzpostavljal. Nekaj tega bom seveda tudi skicirala, ampak to skico bom pa vendarle začela z enim od konkretnih, živih, individualnih branj, neke osebne bralske izkušnje Proustovega pisanja in to takšne, v kateri je Proust postal pomemben v zelo posebnih okoliščinah, v zelo nenavadnih okoliščinah. Premaknimo se v času in prostoru nekoliko nazaj. Smo v zimi, v času med 1940 in 1941. Prizorišče je oblast Vologda, natančneje Gjazovec, natančneje še v njem nekdani samostan svetega Kornelija Komejskega. To sem si morala prebrati, ker si nisem zapomnila. Samostan zdaj, v tem času, v tej zimi 1941, spremenjen v ujetniško taborišče. Stalinistično sovjetsko taborišče. Mnogi zaporniki so vojni ujetniki. Mnogi vojaki in častniki poljske vojske, ki so se v letu 1939 ali še pozneje znašli v sovjetskem ujetništvu. Med njimi je Jozef Čapski. Jozef Čapski. Kaj ga povezuje s Proustom, da ga zdaj le tako omenjam? Na prvi pogled, kaj neki le. 1917. leta je ravno prišel iz carske, ruske še, vojaške akademije. Bil je tudi vojak v eni od poljskih ulanskih enot. Potem je študiral na dveh poljskih akademijah za likovno umetnost. Potem je kot poljski vojak že leta 1920 sodeloval v rusko-poljski vojni. Potem je bil spet študent likovne umetnosti in 1923. je osnoval skupino študentov, mladih slikarjev, ki so se poimenovali kapisti. Recimo, da to tako lahko izgovorimo. To so bili mladi slikarji, ki so se zauzemali za malce drugačno slikarstvo, kot je bilo cenjeno takrat na Poljskem. Odpotovali so v Pariz in tam se je Jozef Čapski začel temeljiteje seznanjati s Proustovim opusom, ki je v tistem času pač še izhajal in Proust ga je prevzel. To seveda ne bi bilo nič izjemnega, če ne bi potem leta 1939, ko je nacistična armada planila na
polsko ozemlje. Jozef Čapski vstopil spet v polsko vojsko, tokrat kot častnik, in bil že 27 dni pozneje, nekje na, v prodoru te vojske proti vzhodu, ujet. Postal je skupaj z mnogimi drugimi sovjetski ujetnik, vojni ujetnik. Sledi 18 mesecev njegovega ujetništva v nekaj različnih sovjetskih ujetniških taboriščih. Zadnje in za nas najpomembnejše je tisto v oblasti Vologda. Jozef Čapski je bil preživelec, preživel je in bil leta 1941 po podpisu rusko-poljskega sporazuma tudi zamenjan v izmenjavi vojnih ujetnikov in je naprej dejavno opravljal svoje vojaške aktivnosti v poljski vojski, ampak ni pa vedel, kaj se je zgodilo s njegovimi kolegi, častniki, vojaki, mnogimi tistimi, s katerimi je bil v prvem ujetniškem taborišču, odkoder so bili vsi deportirani v različne smeri. On torej v oblast Vologda. In tam, mogoče ne nepovezano s to željo, potem da bi odkril, kaj se je zgodilo njegovim vojaškim tovarišem, mogoče iz tesnobe, kaj se lahko zgodi njemu, oziroma iz skupne tesnobe, kaj se lahko zgodi vsem njim, ki so v tistem ujetniškem taborišču, so si častniki, poljski častniki v tem samostanu organizirali niz predavanj. V ujetniškem taborišču Grjazovec so si v bivšem samostanu predavali, citiram, o temah, ki so bile tako oddaljene od naše takratne realnosti, o zgodovini, slikarstvu v drugih deželah in o književnosti. Spet citiram, vsak od nas je predaval o tem, česar se je najbolje spomnil, je potem zapisal Čapski. On se je, poleg slikarskih tem, za svoja predavanja najbolje spomnil Prusta, Prustovega opusa, svojega branja Prusta. Prustov opus je postal ena od tem, citiram spet, intelektualne dejavnosti, ki nam je dokazovala, da smo še vedno sposobni misliti in se odzivati na duhovne stvari. Poznaje je Čapski zapisal, da je bil to beg iz vsakdana, ko smo ponovno živeli v svetu, za katerega se je zdelo, da je za nas zavedno izgubljen. In na ta način Prustov opus je s tem na nek način dejansko in konkretno v intenzivnem spominskem podoživljanju odlomkov in tematik iz iskanja izgubljenega časa pomenil in sprožil, tako rekoč živo uprizoril novo iskanje izgubljenega časa. Tokrat ne pisateljski, v umetniško kompozicijo oblikovani ali stilno precizni pripovedovalni proces, ampak kot psihološki proces, kot obrambo in tudi upor, verjetno, zoper potonitev duha. Naslov tega pripovedovanja Jozefa Čapskega v Prustu svojim ujetniškim tovarišem, kar je pozneje narekoval dvema od teh svojih kolegov, da sta to zapisala v obliko eseja, je
Prust, zoper potonitev. Tako približno bi se lahko prevedla. Zoper potonitev duha, najbrž. In tako Prustov opus, kot prav Prustov opus, kot referenca te obrambe, najbrž ni nobeno na ključe. Saj sam Čapski dojema ta opus kot, spet citiram, svet pretanjenih psiholoških odkritij. In slediti Prustovemu pripovedujočemu jazu, ko ta v spominskem priklicovanju izgubljenega časa, preteklosti, svoje preteklosti, v skrajnih podrobnostih raziskuje svoje zaznave, občutja, čustva, asociacije, asociacije, ki sprožijo refleksije, temu slediti in to sodoživljati, to vzpostavlja Prustovega pripovedovalca kot mogoče najpomembnejšega sogovornika temu jazu, ki bere oziroma v taboriščnih okoliščinah posluša in v psiholoških nijansah dojema tudi samega sebe. Posluša predavatelj, se pravi Jozef Čapski, je v svoja predavanja o Prustu v ujetniškem taborišču upletal mnoge po spominu priklicane citate iz Prustovega opusa in vsega tega obsežnega opusa, ki ga vidimo tule pred sabo. In citati so bili dovolj natančni, da jih je redakcija tega njegovega leta 1948 objavljenega eseja potem lahko tudi identificirala natančne lokacije teh citatov v vsem tem obsežnem Prustovem opusu. Se pravi, da so bili ti citati presneto natančni in da si je predavatelj zelo dobro zapomnil, pa tudi v teh specifičnih okoliščinah ujetniškega taborišča in tesnobe, kaj bo z vsemi njimi, jih je najbrž tudi lahko zelo natančno priklical, podoživel na način podoživljanja. Detaljirano pripovedno prikazovanje, skoraj da že kar uprizarjanje, kako pravzaprav deluje človekova duševnost, je ena od dveh literarnih inovacij, ki jo v modernem romanu, v literarno obdobnem kontekstu modernizma prvih desetletjih 20. stoletja ugotavlja, prepoznava sodobna komparativistika. Dva temeljna koncepta tega obdobja oziroma te usmeritve modernizma kot konteksta modernega romana naj bi bila torej zavest in čas, medsebojno povezana. Zavest povezana s preomenjenim prikazovanjem človekove duševnosti, kar je skupno modernističnim avtoricam in avtorjem ali pa tudi širše avtoricam in avtorjem malce širšega pojma moderni roman, je novo prikazovanje ali novi načini prikazovanja človekove duševnosti, ki seveda bolj ali celo izključno ustrezajo temu novemu dojemanju človekove duševnosti, novemu koncipiranju zavesti. Druga inovacija pa je torej nov koncept časa in spet novi načini prikazovanja tega novega dojemanja časa. Oboje je torej neločljivo povezano. In kaj to pomeni? Eden od teh raziskovalcev identifikacijskih skupnih točk modernizma, Van Hule, pravi,
Oba, zavest in čas, sta predstavljena kot tok in izražata idejo toka. Pravzaprav je edina možnost identitete, ta prustovski koncept identitete, ki se pojavlja samo kot procesualne variacije samega sebe. V obeh novih dojemanjih, tako zavesti kot časa, je stična točka intenzivirana subjektivnost. In brez te, pravzaprav, brez pojma subjektivnost, pravzaprav ne moremo misliti ali si izdelovati, si predstavljati zgodovine modernega evropskega romana, tokrat pa modernega v širšem pomenu besede, namreč kot novoveškega romana od Don Kihota, od Cervantesovega Don Kihota naprej. Vse zgodbe, ki se razteza od vključno Cervantesovega Don Kihota naprej, seveda tule niti skicirati ne utegnem, ampak od tega v romanu uprizarjanega novega, novoveškega razmerja subjekt-objekt, ki se uprizarja v Cervantesovem Don Kihotu, lahko na poti do modernega romana in konteksta modernizma in v zvezi s Proustom pomislimo vsaj na enega strašansko zanimivega in pravzaprav tudi precej ekscentričnega pripovedovalca, ki ga najdemo v romanu Lorenza Sterna, pozno razsvetljanskem romanu, nekje na prehodu med razsvetljanstvom in že pred romantiko. Lorenz Stern je z nekaj vesele posmehljivosti do pretiranega racionalizma, pa tudi senzualizma, napisal roman Življenje in mnenja Tristrama Shandyja, Life and Opinions of Tristram Shandy. Tu pa smo malo po sredini 18. stoletja. Tudi njegov roman se razume, predstavlja, soustvarja tisto, kar je Ernst Cassirer menil, da je bila ena zelo, zelo pomembnih mentalitetnih inovacij ali premikov razsvetljanstva, razsvetljanske filozofije v poznem razsvetljanstvu, namreč ni pravzaprav mogoče, prepričanje, da pravzaprav ni mogoče doumeti, spoznati bistva stvari, pač pa lahko temeljito spoznavamo naš odnos do te stvari. Skratka, mera subjektivnosti v presojanju se tako rekoč krepko poveča, če malce šaljivo to povem. In Tristram Shandy, kako se torej dogaja, da ga lahko takole omenjam v kontekstu govorjenja o pomenu Proustovega opusa. Bom kar citirala Majdo Stanovnik, avtorico odlične spremne besede k slovenskemu prevodu. Tako se Tristramu, po kdo ve koliko peripetijah, komaj da posreči, da se proti koncu tretje knjige rodi. Prej namreč obilno pripoveduje, ker se mu zdi iz njegove subjektivne presoje nujno potrebno to storiti, povedati vse, kar je botrovalo njegovemu rojstvu. Kako je do tega rojstva torej sploh prišlo? In
Ko se pripoved s koncem devete knjige pretrga, je junak dopolnil peto leto in dobil prve hlače. Vse to pa se dogaja, se pripoveduje v goščavi oddalitev, ki se razraščajo druga iz druge, anekdot, pridig, zamenjanih in manjkajočih poglavij, narobe uvrščenih posvetil in uvodov, diagramov o razvoju zgodbe, črnih, marmoriranih in praznih strani, sredi migetanja zvezdic, ki včasih nakazujejo nesalonske izraze. Tudi Tristramova mnenja so vse prej kot spodbudna, vse nesmiselne in nepomembne veči so obravnavane za vso resnobo in kar znanstveno natančnostjo, zato pa se z resnimi zadevami ravna lahkotno in nespoštljivo. Pri vsem tem poskuša pripovednik bralca še prepričati, da je njegov način pisanja najboljši med vsemi, kar jih je na svetu v navadi. To je seveda nekaj, kar nas, česar ne moremo v celoti povezati s Proustovim pisanjem. Kajti takšnega norčevanja iz pripovedovanja Proust nikakor ne izvaja. Saj njegov namen ni tako kot Strnov ironizirati pretirano racionalistično in senzualistično prepričanje, početje, mišljenje in delovanje. Ampak vendarle, vsa ta pripovedna praksa, vse to gomazenje najrazličnejših vsebin, kjer kronologijo, kakršno bi pričakovali od pregledne zgodbe, spodnašajo nepretrgane asociacije, asociacije, asociacije in tako nazaj, kdo ve do kam, pa spet naprej. In pa tudi resen primankljaj hierarhiziranja vrednosti posameznih tematik, to pa je nekaj, kar imamo lahko za eno od romanesknih davnih napovedi Proustovega pisanja. Zdaj lahko spet preskočim nazaj na čas okrog leta 1900, kjer je v obeh novih konceptih, se pravi novem dojemanju zavesti in novem dojemanju časa, stična točka, intenzivirana subjektivnost. Lahko tako zelo skrajno intenzivirana, da lahko že celo začne spodnašati svoje lastno gledišče ali neko temeljno točko samouvidevanja, razmer je subjekt, sam sebi objekt in se enostavno razpusti v valovanje alogično, asociativno povezanih vsebin subjektivne resničnosti, zaznav, občuti, čustev, misli, brez kauzalno logičnih povezav in brez hierarhizacijskega reda. Ali kot je to nekako že vnaprej opredelil brat pisatelja Henrya Jamesa, filozof in psiholog William James, leta 1890 v Principles of Psychology, gre za tok misli, kar se je pozneje poimenovalo tok zavesti. Proustov cikel romanov Iskanje izgubljenega časa še ni radikalna uprizoritev tega toka zavesti. Na vse zadnje, asociacija, ki jo sproži spomin na nek dogodek iz pripovedovalčeve preteklosti, je reflektirana. Recimo, miselna asociacija, izpeljana iz spominskega podoživljanja, posedanjanja, babičinega umiranja. Tole pa bom kar prebrala in se opravičujem, da uporabljam svoj stari
izvod. Novi je namenjen bravskemu užitku za neslužbene namene, medtem ko so ti stari tako popisani in počičkani, da lahko rabijo samo še službenim namenom. Če pa občutek iz nekega davnega leta, tako kot inštrumenti, ki snemajo in ohranjajo ton in slog različnih umetnikov, ki so na nje igrali, omogoči našemu spominu, da nam pusti slišati ime s tistim posebnim zvenom, ki ga je imelo za naša ušesa nekoč, potem pa dozdevno isto, ampak brez te spremembe, tedaj začutimo, kako daleč vsak sebi so sanje, ki so nam jih v zaporednih obdobjih zbujali enaki zlogi. Ključna beseda je spomin in kako pravzaprav hkrati obnavlja in spreminja naše doživljanje nečesa iz naše preteklosti, ki se posedanja in s tem spreminja v tem nenehnem valovanju, dogajanju subjektivne resničnosti. Proust razmišlja o delovanju spomina, razmišlja o delovanju tega nehotenega spomina, ki sproži asociacije, razmišlja o tem in v tem smislu seveda še ni tako radikalen uprizarjevalec valovanja zavesti, kot sta to recimo Virginia Woolf v Gospe Dalloway, v K svetilniku, še posebej v Valovih, ali pa seveda jasno James Joyce v Ulyssesu z radikalizacijo toka zavesti v notranji monolog. Proustov cikel romanov torej uprizarja in hkrati reflektira delovanje nehotenega spomina, ki priklicuje preteklost v podoživljanje kot subjektivno resničnost sedanjega jaza. In to je pa najbrž neločljivo od tega novega koncepta časa, ki ga sočasno z filozofskimi refleksijami začenja uprizarjati, pripovedovati tudi moderni in v ožjem smislu tudi seveda modernistični roman. Proust, kar je, česar se je spomnil v svojem branju, tudi preomenjani Jozef Capski v ujetniškem taborišču leta 40-41. Proust je s svojim načinom pisanja, svojim dojemanjem časa, ki ga predoča to pisanje, blizu konceptu časa, kot ga vzpostavlja filozofija Henrija Bergsona ali Bergsona. In stališča, da je življenje pač nekako kontinuirano, naša percepcija pa diskontinuirana. In kako najti pravo formo, ki bo to izrazila? Proust je predočenje te forme. Ni pa bil Proust edini, ki je poskušal predočiti to subjektivno dojemanje časa, iskanje, odkrivanje, priklicevanje izgubljenega časa v umetniško formo. To je na nekoliko drugačen način storil recimo tudi Thomas Mann, kot še en veliki premišljevalec o času, ta pa v okviru
modernega romana, ki tudi še ni roman toka zavesti, pač pa razmišlja o vsebinah, ki so se potem odlično izrazile v romanih toka zavesti. Kaj pravi Thomas Mann, če imam še mičkano časa, da tole pogledam v romanu Čarobna gora, Hans Castorp ima samo še neko slabo urico do kosila in takrat se začne razmišljati o času. Ko ima ravno še kakšno urico do kosila, začne razmišljati o času. Hans Castorp je imel dnevni red že čisto v oblasti, čeprav bi bilo še veliko preveč rečeno, da se je, kako temu pravimo, uživel. Sicer pa je bilo, če pogledamo stvar v jedru, nekaj svojevrstnega v tem uživljanju, tem težavnem prilagajanju in spreminjanju navad. Kaj povzroča, malo preskakujem, kaj povzroča oslabitev in otopitev, če se predolgo držimo eno in istega pravila? Ne povzroča je toliko telesno-duhovna utrujenost in obraba za voljo življenjskih zahtev. Povzroča je namreč nekaj duševnega, namreč doživetje časa, ki se nam pri tej nepretrgani enakomernosti utegne zgubiti in ki je tako v tesnem sorodstvu in povezano z življenjskim čutom samim, da enega ni mogoče oslabiti, ne da bi bilo bridko oškodovano tudi drugo. O naravi dolgega časa imajo mnogo kje napačne predstave. V splošnem mislijo, da zanimivost in novost vsebine čas preganjata, se pravi, skrajšujeta, medtem ko mu enoličnost in praznota težita in zavirata tok. To ne drži pa vsem. Praznota in enoličnost sicer utegne ta raztegniti trenutek in uro in ju narediti dolgočasna, velike in največje kmote časa pa skrajšujeta in jih celo izpuhtita prav do ničnosti. Nasprotno nam bogata in zanimiva vsebina sicer zmore skrajšati in pospešiti uro in dan, če pa računamo v velikem, daje toku časa širino, težo in trdnost, tako da potekajo dogodkov polna leta veliko počasneje, kakor tista revna prazna lahka. Skratka, tole razmišljanje o času v poglavju, ki ima pomenljiv naslov Ekskurs o čutu za čas, zelo jasno razmišlja o subjektivnem dojemanju časa, nečem, kar potem recimo konkretno uprizori, pripoveduje, pripovedno predoča v svojem romanu Gospa Dalloway, Virginia Woolf, ko Gospa Dalloway nekje v ozadju posluša bitje Big Bena, ampak tisti kratki trenutki, v katerih objektivno gledano odbija ura na stolpu, v tistih kratkih trenutkih se pred nami razgrne resen velik obsežen tok njenih takratnih misli, čustev, doživljanj, asociacij. Skratka, iskanje izgubljenega časa v modernem romanu, kakor ga lahko povežemo s Proustom, se pa potem še stopnjuje v najsodobnejšem romanu in tu lahko zdaj res samo še omenim sodobnega francoskega pisatelja ruskega rodu Andreja Makina in njegov roman Francoski testament, ki ga nekateri poznate tudi kot maturitetno branje. In v tem romanu se deček ravno tako zelo ljubeč do babice, kot poznamo to situacijo tudi iz Proustovega opusa. Nekako vrže, potopi v
iskanje izgubljenega časa, babičine preteklosti, ki si ga pa tokrat nedvoumno priklicuje tako, da ga dobesedno konstruira iz babičinih pripovedi, starih fotografij, časopisnih člankov in svojih domišljijskih predstav, ki vse to povezujejo. Marsikdaj izrazito asociativno. Čeprav ne v tako radikalnem pripovednem načinu, kot to počne Proust, se pravi, ne v tako izrivajočih se, hitro nadomeščujočih se vsebinah čustev, občuti miselnih blokov, porojenih iz asociacije. Mislim, da več o tem ne morem pripovedovati, ampak kar se mi je zdelo pomembno povedati še čisto na koncu je, da tiste teme, ki jih je individualni bralec Jozef Capski v vojnem ujetniškem taborišču izpostavil kot pomembne, najdejo svoj finale v avtorjevem Capskega razmišljanju o Proustovem umiranju in smrti, ki ga poveže s prizadevanjem za najdenje najboljše, najustreznejše izrazne oblike slogovnih detajlov, kompozicijskih detajlov, s čimer se je Proust seveda zelo, zelo močno ukvarjal pred smrtjo in se mu je smrt zato morda tudi pospešila. Tisto, kar se je temu pripovedovalcu svojih bralnih vtisov o Proustu zdelo bistveno izpostaviti, je to, da je umetniška forma, umetnina, umetniška lepota nad vsem in presega tudi zavest o smrti ali tesnobo, kaj se bo zgodilo z mano, tudi v taki strašljivi situaciji, kot so jo živeli Capski in njegovi poslušalci v ujetniškem taborišču. Zmagoslavje umetniške forme, ponazorjene s pomočjo Proustovega opusa. V spominu, kot nekakšen znova najdeni čas stvarnosti, ki se je v taborišču zdela oddaljena, ampak so si jo priklicali. Hvala lepa. Najprej najlepša hvala za vabilo. Hvala Katarini, so to organizirali. Hvala, seveda velika hvala založbi, da je ponatisnila celotno to serijo. Vem, da je velik podvig. Govoriti o Proustu ob stoletnici njegove smrti. Kakšna čast in kakšna nemogoča naloga. Pred omažem samemu Proustu je mogoče potreben nek omaž tistim Sloveniji, ki so poskrbeli za njegovo prisotnost v teh prostorih in vsi se bomo seveda izkazali svojo veliko zahvalo Radio Kivrančič, ki je opravila to ogromno delo. Jaz bi poleg tega želel poravnati osebni dolg in se spomniti na profesor Mario Saje, ki je bila moja profesorica francoščine v gimnaziji in to so bili tisti časi, ki so danes videti malo neverjetni, ki nas je pripeljalo od prvega razreda gimnazije do četrte, v četrtem razredu smo brali Prusta francoščini. In to ne velja samo zame, ampak za cele generacije in generacija, ki jih je pripravila od tega, zame mogoče še prav posebej, ki me na ta način okužila s Prustom za vse življenje, da sem pisal maturitetno nalogo iz Prusta, francoščini, pri 18 letih. Nekako neizbrisno. Njen učenec je bil tudi, omenjam, Dušan Jovanovič. Njega omenjam zato, ker je
napravil to predstavo Iskanje izgubljenega časa pred 15 leti, koliko je v Drami, ki je pač bila grandiozno zasnovana in je pomenila kar nekaj za prisotnost v splošni zavesti Prusta v Sloveniji. Zdaj, ker je o Prustu nemogoče govoriti nasploh, predvsem pa ne tako na kratko, sem se odločil, da se osredotočim na en sam odlomek, na nek zelo zgovoren odlomek, zame nek prustovski odlomek par excellence. Takšen odlomek, da res para srce. Ta pripovedovalec Iskanje izgubljenega časa se v nekem trenutku znajde v tretjem delu te pripovedi v Svetogermanskih, se znajde v Donsieru, francoskem provincialnem kraju, na obisku pri svojem prijatelju Saint-Louisu in o tam naj bi se po telefonu pogovarjal svojo babico v Parizu. In pravi pripovedovalec, telefon v tistem času še ni bil tako splošno v rabi kot danes. To so vrstice, ki so bile napisane med Prvo svetovno vojno, objavljene 1920, ampak sam dogodek, bile so številne rekonstrukcije, poskuse rekonstrukcije historijata dogodkov v tem dolgem neskončnem romanu. Sam dogodek naj bi se zgodil v letu 1896. No in za ta telefonski pogovor se je moral odpraviti na pošto in to je bilo prvič v življenju, da svojo ljubljeno babico govoril po telefonu. Tega novega aparata se je v tistih zgodnih časih držala magija. Citiram, in godi se nam kot človeku, ki mu čarodejka izpolni izraženo željo ter stori, da se mu v nadnaravni svetlobi prikaže babica ali zaročenka. Spravi, nova tehnologija je bila še vedno videti kot nek nadnaravni poseg, ki odpravi daljavo in nam udaljeno bitje predstavijo največjo bližino, a nam obenem s tem, da čutiti, citiram, kako varljiv je vides najslajšega zbližanja in kako oddaljeni smo lahko od ljubljenih biti prav v tistem trenutku, ko se zdi, da bi morali samo iztegniti roko, pa bi jih prijeli. Kakšna stvarna navzočnost tale tako bližnji glas, kljub dejanski ločenosti, pa tudi naprejšnja podoba večne ločitve. Konec citata. Sprav vse Prustovo delo je neka dolga meditacija o času, o spominu, o zavesti, ampak obenem znotraj tega in nemara še širše je neka meditacija o naravi prisotnosti, o naravi prezence, o njeni izmuzljivosti, o bližini in daljavi. Glas, ki prihaja po telefonu, je oboje venem. Največja bližina, najbolj bližnja, bolj bližnja, kot je lahko realni glas in bolj oddaljena, kot je lahko realni glas, ločitev v bližini, njen razkol. Glas, ki nam govori direktno v uho, takoj stori, da vznikne poleg nas nevidno in oddaljeno, a v isti gesti evocira večno ločitev smrti. To je fantomski glas. Telefon iz glasu napravi zagrobni glas, akuzmatični glas, ki mu ne vidimo izvora in se zato osamosvojil, postal posebno bitje in v svoji bližini obenem stopil v območje duhov. Citiram, par dolgih citat, dal najdaljših citatov. Po nekaj trenutkih molka sem nenadoma zaslišal glas, o katerem sem pokrivem mislil, da ga tako dobro poznam, zakaj dotlej sem vselej, kadar se je babica z menoj pogovarjala, temu, kar mi je rekla, sproti sledil na odprti partituri njenega obraza, ker so mnogo prostora zavzemale njene oči. Njen glas sam pa sem poslušal danes prvikrat. In ker se mi je ta glas zazdel v sorazmernih spremenjen, ko je prihajal k meni sam, brez spremstva obraznih potez, sem odkril, kako je ta glas mil. Ko sem ga imel samega pred seboj in ga gledal brez maske obraza, sem zato prvikrat v njem zapazil britkosti, od katerih je v teku življenja dobil razpoke. Konec citata. Spravi, glas se običajno umešča v odprto partituro obraza, nasploh odprto partituro vidnega, ki mu daje okvir glasu. Določa njegove koordinate in tako njegovi prezenci odmiri mesto. Sledimo mu tako, kot sledimo živi izvedbi s partituro v krokah, s trdnim ozadjem in z navodili za interpretacijo. Glas prihaja do nas skozi masko vidnega in obraz je poglavitna maska, ki glas neutralizira in nas ravno zato obvaruje pred njegovo bližino. Glas, ki prihaja od nas do nas iz daljave preko telefona, pa je oropan varnostne razdalje. Ne moremo ga držati primerno proč od nas, če tudi je nepredstavljivo daleč. Ali bolje,
Telefon podaljšuje funkcijo maske, njeno izvorno funkcijo ločitve vidnega od glasu, otegnitev partiture obraza. To je paradoks. Glas, ki zveni skozi medij, je videti bolj izvoren od pravega. Ampak kaj je pravo? Citiram naprej. Zapel sem babica, babica in bi jo rad poljubil. Ob sebi pa sem imel samo ta glas, to prikazan, enako neotipljivo kot bo tista, ki me bo mogoče prihajala obiskovati, ko bo babica že mrtva. Tako sem sam pred aparatom kar naprej za manj ponavljal babica, babica, kot je Orfej, ko je ostal sam, ponavljal ime mrtve žene. Konec citata. Pravi telefon svojim tehničnim posredništvom iz živega glasu naredi glas bolj živ od prisotnega glasu, obenem, a obenem iz glasu naredi glas umrlega, ki ga ne moremo doseči, doklicati s svojim glasom. Svojo presežno prezenco neznanje ločitev, prihaja iz podzemlja. Kar nam ponuje v bližini, nam radikalno oteguje. To novo tehnično magijo je mogoče opisati le staro mitologijo. Sama tehnologija je kot mitološko bitje, podaljšek starih mitov, ki jih nazaj osvetljuje v novi umetni svetlobi. V eni sami preprosti potezi je primerjena neka osnovna lastnost sodobne tehnološke družbe, da namreč hkrati približuje in oddaljuje, nas povezuje in izolira, podira zidove in jih postavlja. Pripovedovalca babičin glas navda z neizmernim hrepenenjem po njeni prisotnosti. Tako je moral ukrepati, da bi pregnal ta fantom in zacelil ta razkol, ki ga je proizvedel. Se ne, da bi mu babica k temu prigovarjala, vrnitvi Pariz, prav nasprotno, ko mu je babica rekla, naj ostanem, mi je zbudila nestrpno, noro potrebo po tem, da bi se vrnil. In tako se hipoma odloči, da se bo vrnil v Pariz, nabavi se vozovnico za vlak, po kratkih zapletih se naglo odpravi, ne da bi se mogel prav posloviti od svojega prijatelja. In tako naslednjega dne, po tem kratkem in neznansko dolgem časovnem odlogu, naposled stopi v sprejemnico in zagleda babico, ki ni nič vedela o njegovi vrnitvi, obstoji tam za nekaj trenutkov brez njene vednosti. In tle prijeta zdaj dva odstavka, dva citata, ki mislim, da ste zame nek vrhunec, pač iskanje izgubljenega časa. Prvi je tale. Jaz sem bil po tisti posebni minljivi pravici, ki nam v kratkem trenutku vrnitve podeli sposobnost, da nenadoma prisostvujemo lastni odsotnosti. Jaz sem bil tam samo kot priča, kot opazovalec s klobukom in popotnim plaščem, kot tujec, ki ni tu doma. Enako se nam godi, kadar kakšna okrutna zvijača naključja naši razumni in spoštljivi ljubezni prepreči, da bi v pravem času prihitela skrit našim pogledom tisto, če se ne smejo nikoli uzreti. Konec citata. Spravi, pripovedovalec se znajde v razpoki časa, v zarezi prisotnosti. Za hip je prisoten v svetu, v katerem ga ni. Prisostvuje svoje lastne odsotnosti. Vidi tisto, če se ne bi mogel in ne bi smel nikoli videti. Vidi svoj svet brez sebe. Kot da bi se opazovalec prelevil fotografski aparat ali filmsko kamero, ki njegovo oko spremenita v brezsubjektni pogled, v objektivni posnetek sveta, kakršen je sam na sebi, takrat, ko mi nismo v njem. Po telefonu sta tako fotografija in film, ki nastopita tudi v tem istem citatu, tukaj samo dajem highlights, fotografija in film pravi medij ali prava metafora pripovedovalčevega izkustva. Njegovo ljubezen in hrepenenje se sekata skozi tehnologijo, skozi njeno mehaniko. In kaj vidi? Citat. Tako sem jaz, ki mi je bila babica isto kot jaz, se sem jo videl zmerja samo z duševnimi očmi, zmerja na istem kraju preteklosti, skozi prozorno plast drug poleg drugega in drug na drugim ležečih spominov. Zdaj nenadoma v naši sprejemnici, ki je bila del nekega novega časa, nekega novega sveta, sveta časa, tako sem bil jaz prvikrat in samo za kratek hip, ki je tako izginila. Tako sem jo zagledal na zofi, pod svetilko, zariplo, neokretno, prostaško, bolno starko, ki z blodnimi očmi sanjari nad odprto knjigo. Zagledal onemoglo starko, ki je nisem poznal. Jaz mislim, da ta odlomek spada med najsijajnejše in najstrašnejše, najbolj srce segajoče pasaže celotnega Prusta.
In zdi se mi takšen, da ga moram prebrati tudi v francoščini. Pour la première fois, et seulement pour un instant, car elle disparut bien vite, j'ai perçu sur le canapé, sous la lampe, rouge, lourde et vulgaire, malade, rêvassant, promenant au-dessus d'un livre des yeux un peu fous, une vieille femme accablée, que je ne connaissais pas. Za neki prvi ravni lahko beremo ta odlomek odločeno soočenje z iskustvom moderne, z blatičnim, emblematičnim iskustvom tega preloma stoletja, ki ga v najbolj očitnem priveva pač naraščajoča in če dalje bolj množična uporaba novih tehničnih izumov, telefona, fotografije, filma, gramofona, novih sredstev, ki nenadoma omogočajo zmanjšanje razdalje, telekomunikacijo, novo formo prezence, novo razklanost prezence, njeno novo masivno posredovano z mediatizacijo. In Proust, natančen in do skrajnosti senzibilen opazovalec in popisovalec, ujame neki trenutek, ko novi mediji še niso splošno razširjeni in vsakdanje vsakomur na dosegu, vendar že dosegljivi in že sidrišča, okoli katerih se na novo konstruira mreža intersubjektivnih razmer in nove oblike socialnosti. Odlomek ima tako rekoč ontološki zastavek in domet. Telefon odpre neko zev v realnosti, glas vznikne v nenadni osamosvojenosti, izoliran od svojega nosilca in oddajnika, kot nevidno telo, prosto telesne navzočnosti, zato toliko bolj upadljivo, zavezujoče, obeleženo z velikim afektivnim nabojem. Nova spektralna prezenca odpira razpoko sredi realnosti in tako navdaja s hrepenenjem po zaceljenju. Potem, da bi glasu povrnili njegov izvir, zev kliče po zacelitvi. Vendar je vroča želja, obsojena na neuspeh. Zaviki se odprla, ni več mogoče premostiti. Telo, ko mi pripada glas, ni več isto telo. Postane telo tujca, neznanca, telo izvzeto iz našega običajnega življenjskega krogotoka, iz horizonta pričakovanj in utečenega smisla. Telefonski glas, ki v svoji nenadnosti, tako rekoč izven svetnosti, transcendenci, je obeležen z vso težo fantazme. Oddaljeno bitje je obdano z avro, vzbuja mogočni val koprnenja in obenem tesnobo smrti, eno z drugim. Krepenenje je pogojeno s tesnobo, ki skuša odpomoči z naglim ukrepanjem. Toda ukrepanje ne more več pomagati, pride nujno prepozno in namesto srečne združitve za trenutek ugleda svet oropan fantazme, oropan afektivnega okvira in smisla, svet, ki je stečajal. Seveda le za hip, vrzeli. Svet se spet ujame, telefon postane še eno pomagalo. Nič bolj nenavadno od sekire in lopate in sčasoma precej manj nenavadno od slednjih. In tako pravi Proust kasneje v Jetnici. In k njej sem šel skoraj ne, da bi pomislil, kako nenavadno je, da hodim k tej skrivnostni gospe de Germont iz mojih otroških let, edino le zato, da izkoriščam za preprosto praktično uslugo, nekako tako kot telefon. To nadnaravno orodje, katerega čudeži so nas nekoč očarali, zdaj pa ga uporabljamo kar tja v dan, da bi poklicali krojača ali naročili sladoled. Konec citata. Tle smo v Proustovem svetu, ki je svet aristokracije in tehnologije hkrati. Tako kot je postavljeno nekaj običajnega, da se srečuje z gospodo Germont, to pravlično, nedostopno aristokratsko osebo, v njegovih otroških letih naseljevala odmaknjeni mitični svet, tako je postavljeno nekaj običajnega, da uporablja telefon, pravlično, čarobno palico, ki je svoj čas odpirala vrata nadnaravno. Bolj ko roman napreduje, bolj izginja aristokratski svet, predmet tolikih fantazem in posebne aure, in se staplja svetom buržuazije, tako da je nazadnje zmagovalka, tista trivialna snobovska in pospetniška gospa Verdurin, ki v končnem britkem ironičnem zasuku s poroko sama postane gospa de Germont. Spravi, zgodba v sponu buržuaznega sveta, ki ga nazadnje uteleša prav razmah tehnologije, zvedene na pragmatično uporabo in korist. Magija postane instrument kar najbolj nemagičnega trga in profita. Tehnologija je eden od vzvodov nivelizacije, v kateri se nazadnje utopi sleherna odlikovanost. A hkrati s tem se nivelizirajo tudi sami učinki tehnologije. Pripovedovalec je moral za prvi mitološki pogovor z babico na pošto
A brž, ko je bilo mogoče, si ga je dal napeljati v stanovanje in nazadnje v spalnico, ki jo je njegov alter ego Proust vse manj in manj zapuščal in kjer je napisal glavnino iskanja izgubljenega časa. Najbolj intimno pri sebi v postelji, a v družbi s telefonom. Bi bilo Proustovo pisanje možno brez telefona? Imamo ljudi, ki so, mislim, o tem je pisalo že več ljudi, citiram, Michael Ness je eden od teh, ki so pisali o Proustovem telefonu. Čeprav smo skozi celotno iskanje izgubljenega časa priča temu, kako je bil telefon postopno uveden v francosko življenje, pa se je težko predstavljati Prousta pred telefonom. Celo, če ga še ne bi iznašli, bi bil navzoč njegov učinek ali afekt. Telefon je tako ne le nova tema pisanja ali komunikacije, temveč nov vir za opis ali vnovično iznajdbo same narave komunikacije in pisanja. Skratka, Proust bi bil izumil telefon, če ne bi prej tega storil. Alexander Bell. Skratka. Tehnološko iskustvo je novo, a po drugi strani se zdi, da odlomek v telefonskem pogovoru z babico govori o nečem, kar je staro toliko kot človeštvo. Nova tehnologija masivno prinaša na dan nekaj, kar prisotnost vnaša tujek, neko zev, in kar je v iznenada zaostrenje obliki zadobilo nov in spektakularen zasuk. Tehnologija je katalizator. Poveča in ujača nekaj, kar je bilo že vse le tukaj. A vendar je v katalizatorju in uspešnem urodju še nekaj drugega. V tej vrzeli vznikne neka nova razsežnost, nova zagata, ki je lastna prav modernosti in njenemu prelomnemu trenutku, prelomu stoletja. Moment, po katerem tehnologija ni preprosto zvedljiva na korist, uporabnost in učinkovitost. Telefon napravi zarezo, stvari vrže iz tira, prekine sklenjenost sveta in ukoreninjenost navade. Preden sam postane neka druga navada. Samuel Beckett, še navdušenec nad Proustom in posebej nad tem odlomkom, se je učil v pisateljske obrti iz najodličnejših virov, od Joycea in od Prusta. Svojo odličnost pa je naposled dosegel tako, da je na oba pozabil in storil nekaj popolnoma nasprotnega. Na mesto ekspanzije minimalizem, kontrakcija, subtrakcija. In Beckettu mislim, da dolgujemo najboljši stavek, kar jih je kdo kdaj napisal o Proustu, je zelo kratek. Proust je imel slab spomin. In mislim, da bi to moral biti začetek vsakega kurza v Proustu. Najprej začnemo s tam, preden gremo na to rekonstrukcija, travmo retruve in tako naprej. No in tu zdaj za konec priberem še to. Sem še redil s časom. Tukaj je Beckettova parafraza tega odlomka, ki sem ga navedel. Beckett je leta 33, takdaj, 32, v Parizu napisal celo knjižico no, v Proustu, ki je prevedena v slovenščino. To je Beckettova parafraza. Presenetijo med branjem njene ljube Madame de Sevigné. Dobro. Ta sicer ni omenjena v tem odlomku, ampak je dovolj prisotna drugod. Toda njega ni tam, ker ona ne ve, da je on tam. Navzoči svojo lastno odsotnost in posledica njegovega potovanja in njegove tesnobe je ta, da je njegova navada, navada njegove nežnosti do babice neuporabna. Njegov pogled ni več nekromantija, ki vidi v vsakem dragocenem predmetu ogledalo preteklosti. Predstava o tem, kaj naj bi videl, ni imela časa, da bi vrinila svojo prizmo med oko in njegov objekt. Njegovo oko deluje skruto natančnostjo fotoaparata. Fotografira realnost babice. In v grozi sprevidi, da je babica mrtva. Že davno in velikokrat. Da tisto obožovano domače njegovega uma, ki ga je v vseh teh letih milostno sestavila skrb navadinega spomina, ne obstaja več. Da je ta nora, stara ženska, kinkajoča nad knjigo, preobtežena z leti, zrdela in groba in vulgarna, tujka je, ki je še nikoli ni videl. To je Beckettova pač parafraza. Za Becketa je ta odlomek posebej indikativen zato, ker v njem Proust pokaže na enega od ostrih načinov, kako prekiniti s težo navade. Pravi Beckett, tega jamstva tope neranljivosti. Dihanje je navada, življenje je navada, citat iz Becketa.
in pokaže smrt navade in kratkotrajno opustitev njene budnosti, odpoved paktu. Skratka, zarezo v fantazmatskem okviru, ki običajno poskrbi za sklenjenost in domačnost našega univerzuma. Spomin, ki ga Proust tako minuciozno rekonstruira v katedralo teh sedmih knjig, je po eni strani navezan na navado in na njeno kontinuiranost, po drugi strani pa je lukničal in zgrajel prav okoli zarez, ki to sklenjeno enovitost prekinjajo. Citiram, strogo rečeno, spomnili smo se lahko samo tistega, kar je zaznala naša skrajna nepozornost in je shranjeno v tisti poslednji in nedostopni temnici našega bitja, za katero navada nima ključa. Konec citata iz Becketa. Ta zareza je tu osredinjena okoli tega nenavadnega objekta glasu, ki ga telefonski klic zbudi v njegovi največji intenzivnosti in hkrati nedostopnosti, zareza v nenavadnem spoju s tehnologijo, ki inaugurira moderno iskustvo glasu. Navada pa ni le otopelost, neranljivost, rutina, je tudi območje afektivnega življenja in nežnih vezi, te ljubezni do babice, ki jo navada varuje pred nenadnim pogledom v njeno tujost, vulgarnost in onemoglost. Prebojenje iz primeža navade, iz fantazme, ni preskok v živo življenje, temveč nasprotno soočanje z njegovo strašno, kontingentno realnostjo, ki jo je mogoče ogledati le za trenutek in ki tudi ni preprosto prava realnost onkraj vseh iluzij, njeno razblinjenje, temveč je prava realnost, če že kje, v sami tej diskrepanci, v sami tej razliki. Spomin je prav diskrepanci med enim in drugim, med pravlično podobo babice, ki vznikne kot fantom sredi zivi običajne prisotnosti, in to neznano starko, ki ni več mogoče zaceliti v eno bitje. Rekonstrukcija spomina je rekonstrukcija rane v spominu, ki je naposled rana samega časa. Videti je, da je Proustova stava v tem, da bo po tej poti spominjanja ponovno našel izgubljeni čas in zacelil rano. A to je brez dvoma napačen pogled na njegovo veliko podzetje. Njegov pogled ni zazrt v preteklost in njeno rekonstrukcijo, temveč prej v prihodnost. In v slovenščini imamo Deleuzovo knjigo o Proustu, Proust in znaki. In Proust se ne utrudi, Deleuze, eden velikih bralcev Prousta, se ne utrudi ponavljati teze. Da ne gre za nostalgijo, temveč za apprentissage du nouveau, učenje novega. In njegovo arhetipsko stanje, vmes med budnostjo in zavestjo, stanje, v katerem se začne celotna pripoved in ki se kasneje tako pogosto vrača to stanje, je stanje, v katerem popusti budna kontrola in običajni spomin. Stanje, v katerem nastopi ravno nehoteni spomin in s tem mreža znamenj in asociacij, ki jih budni ne moremo doseči. Vendar pa to stanje, potapljanje v sanje, v onirični svet onkraj volje, vsebuje in uteleša nek imperativ. Ne popustiti spanju. Prepustiti se uspavanju, a ne zaspati. Ostati buden v tem uspavanju. In citiral bom samo en stavek iz Benjamina, še enega izvrstnega interpreta Prousta, prevajalca Prousta, konc koncev, ki pravi v svojem eseju Proustu tole, ne vemo, kakšna srečanja bi nam bila namenjena, če bi bili manj nagnjeni k temu, da popustimo spancu. Proust ni popustil spancu. Evo, prepustiti se v spavanju, ampak ne zaspati. Prepustiti se v spavanju pomeni zbuditi se. Stanje opustitve budnosti navadi je ravno rob, kjer ne smemo zdrsniti v spanec, ampak ta rob nalaga prebujenje. In sedem romanov, ki se porodijo iz dremeža in nenehno lebdijo v oniričnem svetu med zavestjo in spanjem, je spomenik prebujenju in novemu, ne nostalgiji, spominu ali vnovičnemu najdevanju izgubljenega. Hvala. Moj prispevek seveda niti zdaleč ne bo tako bleščeč in poglobljen, kot je bil kot so bili prispevki vseh treh predhodnikov. Moj pogled bo parcialen, imela sem to čast in srečo, da sem prevedla tehle 75 listov, ki so se priključili tej veliki stvari po natisu celotnega cikla. To, da sem imela tako bleščeče predhodnike, ima tudi eno dobro stran. Lahko se čist mečkano na začetku navežem na vas. Najprej ena pripomba k Vanesi in omembi Makina.
Ne vem, če nekateri gotovo veste, ne vem pa, če veš, Vanesa, da je Makinov roman Francoski testament prevedla tudi Radojka Vrančič. Ker je bila ta knjiga tako blizu, tako všeč, žal takrat, ko je bil ta tekst za maturo in so ga odkrili, nihče ni tega vedel in je bil potem narejen še en, tudi odličen seveda, prevod Nade Dobnjak. To se mi zdi ena taka. Rekla, eno pomenljivo dejstvo, ki na nek način potrjuje to, kar si ti govorila. Navezala bi se pa seveda tudi na profesora Dolarja, pa na ta odlomek o babici, ki ni več babica, ki je stara in povsem druga. V tehle fragmentih, ki sem jih jaz prevajala, je pravzaprav morda, vsaj za moj občutek, no, eden najglobljih momentov že, ali pa eden tistih delov besedila, kjer se Proustova bodoča veličina vendarle nakazuje ravno nek opis, ki se sicer nanaša na maman, na mamico, ampak to je pravzaprav znotraj, ne, Proustove fikcije, nepomembno dejstvo, ki tudi govori o spremenjeni mamici, tokrat gre celo za mamico, ki nekako prihaja iz onostranstva, ne, ki se vrača v spomin, jasno, pripovedovalcu, ki je tukaj še Marcel. No, da ne bom preveč dolgovezila, čistko v primerjavo začnem s temle odlomkom, čeprav nisem hotela z odlomkom začeti. Gre za obraz mame, ki se vrača v snu pripovedovalcu. Ta prvotni obraz moje mame, ki sem ga tako zelo ljubil, pa ni tisti, ki se mi še vedno prikazuje in bo zame za vselej ostal njen obraz. Ko sem jo zadnjikrat uzrl na temačnih križpotih sna, kjer jo včasih srečujem, je bila v obleki iz krepa, kar je pomenilo, da je bila takrat, ko sem jo v sanjah srečal, že čez tisti čas, ko se je za njo vse podrlo in jo je od smrti ločilo le še nekaj mesecev. Zdaj pa tole. V obraz je bila rdeča od utrujenosti in slabe prekrvavitve. Oči so bile utrujene od neprestanih skrbi, ki jih je imela z mano. Oblečena je bila skrbno. Videlo se je, kako se trudi, da bi ohranila vez z življenjem. A ker je hodila hitro, je bil rob njene obleke blaten. Šla je, skoraj tekla proti železniški postaji. Čutil sem, da jo duši, da je obilna postava v breme. Nerodno je privzdigovala krila, da se ne bi umazala. Ko sem gledal, kako hiti in se muči, sem bruhnil krčevit jok, rad bi jo obsus poljubi, a poljubi ničesar ne izbrišejo in ji ne bi ne skrajšali, ne olajšali težke poti. Stopala je vse hitreje, meni pa je pokalo srce, ko sem videl, da se ji na obrazu riše nekakšna nejevolja, ki udare izpod drugih oblik trpljenja, tistih, ki jih povzročata slabo zdravje in vznemirjanje, in prav zaradi te nejevolje, ki mi jo je skušala skriti, da me ne bi prizadela, sem bil najbolj nesrečen, se sem vedel, da je deloma uperjena vame in je torej v njej vsaj rahla obtožba zoper mene. Stekel sem za njo. Ne, to je sanski insert, ki se, mislim, no, dokaj lepo pripne na tisti seveda bistveno bolj dodelan in veličasten Proustov odlomek. V temle, kar bom govorila, bom za razliko od predhodnikov seveda zelo preprosta in zelo osebna. Govorila bom o dveh malih prevodih, ki sem jih pravzaprav naredila v blagodejni senci Radojke Vrančič, ki je mnoge prevajalske rešitve že vzpostavila preprosto v slovenskem jeziku in jih ni bilo treba znova ali pa na novo iskati. Ne? Torej, v blagodejni senci tega monumentalnega prevoda, ki se mu danes tudi poklanjamo ali pa celo na prvem mestu poklanjamo, sem prevedla dve drobnariji, ne, dve drobni delci. Najprej že v skoraj otroških letih zbirko Radosti Nevile plaisir et le jour, ki je izšla v slovenščini 2017, v francoščini pa 1896 in seveda tole zbirko fragmentov 75 listov, pravzaprav čisto pred kratkim. Ne. Obe besedili ali pa obe knjigi sta pravzaprav tisto, čemor Francozi pravijo, da že ne, mladostni deli, začetniški deli. Vendar bi vam rada nekako prikazala, da sta pravzaprav med tema dvema
da pravzaprav med tema dvema knjigama vlada neka ogromna, prepadna razlika. Nekaj besed o teh 75 listih, nekateri, ki to že veste, no, potrpite, ne, toliko, da povem to za tiste, ki morda ne vedo. Torej, 75 listov je pravzaprav zbirka fragmentov, ki niso bili nikdar namenjeni objavi, to je očitno z prve strani tega besedila. Lastnik teh besedil je bil Bernard de Falois, ki je seveda med poznavalci, ljubitelji Prusta, veliko ime v njegovi lasti je bilo več pomembnih Prustovih rokopisov, za katere je skrbel po svoji vesti o tem takoj. V nadaljevanju Bernard de Falois je bil tudi urednik, pripravil je dve pomembni, postumni izdaji Prustovih tekstov. Ena je Contre Sainte-Beuve, proti Sainte-Beuve, zbirka Prustovih esejev, pravzaprav v literaturi, drugi je seveda roman Jean Santeuil. Za izdajo tehle fragmentov, ne, pa se Bernard de Falois ni odločil, nasprotno, dokaj ljubosumno jih je hranil in so pravzaprav, čeprav so mnogi vedeli zanje, pred oči javnosti raziskovalcev prišli šele leta 2018 s smrtjo Bernarda Falloisa kot njegova zapuščina, leta 2021 pa so doživeli tudi francosko knjižno izdajo, jasno, pri založbi Gallimard. Še enkrat, potem bom šla pa k starejšemu besedilu, gre za fragmente, za zbirko, ki ni napisana, koncipirana kot knjiga, za zapiske, skice, jottings po angleško. Besedila, ki niti niso le nedokončana, ampak so v več primerih tudi povečkrat začeta, ne, torej dokončana do neke stopne, pa potem Prust ponovno poskuša od tam, kjer je začel, ne, na novo. No, druga knjiga ali pa prva, ne, kronološko gledano, zbirka mladostnih literarnih del Prustovih, pravzaprav meso tudi pesmi in kratke skice, črtice, poleg sveja novelistike, ki je srčika te zbirke. Torej, ta knjiga, ne, Radosti in dnevi, je pa živo, čisto nasprotje pravzaprav fragmentarnih 75 listov, po mojem občutku, v negativnem smislu. Opraviti imamo s knjigo, ki je dokončana, absolutno, ki nam to tudi ves čas nekako daje vedeti, ne, ki nam prikazuje pravzaprav nehote ali pa ki nam daje slutiti, da je bila izdelana s precejšnjim trudom, s precejšnjimi mukotrpnimi prizadevanji. Ne. Eno tako sveja povsem retorično vprašanje, pa tudi že sveja obrabljeno, ki se postavlja ob tem tako šibkem Prustovem mladostnem delu, je vprašanje, kako je mogoče, ne, da je v tako vendarle kratkem času iz tako netalentiranega avtorja izšel tako velik pisatelj. Ne. To vprašanje se velikokrat seveda, oprosti Vanesa, postavlja tudi v kontekstu biografije, kaj se mu je zgodilo takega, ne, da se je preobrazil velikega avtorja. Torej, mene, ne, pa pravzaprav morda še bolj kot to vprašanje, ob prevajanju, jasno, ne, ki je le en tak tesen stik s tekstom, vznemerjalo vprašanje, zakaj se mi ta knjiga zdi tako šibka. Ne? Kaj pravzaprav z njo narobe, zakaj to ni tisto, kar človek pričakuje od Prusta. Saj v tematskem ali pa v smislu motivov so pravzaprav dejansko prisotne že v teh radostih in dnevih številne prustovske teme. Cvetja je, kolikor ga hočete, ne? Glasbe je, koliko jo hočete, veliko snobizma, veliko fascinacije nad plemstvom, če to najlepše obrnem, pa vendar to ni to. Ne? Odgovorov se mi je porodil nekaj. Ne? Rekla bi, da nas verjetno, če smo ljubitelji zrelega, pravega Prusta tegale, v njegovih začetnih spisih zmoti odsotnost vsakršne finejše ironije. Humorja je nekaj, ampak je nenavadno pezanten, ne, za dekadentnega avtorja. Torej, odsotnost kakršnekoli finejše ironije in uštric z njo, vsaj mene z izrazito zmoti nekakšna
Pobožnjakarska, ne pobožna, ampak pobožnjakarska resnobnost, ne, nek didaktični ton, ki ga iz Prusta kot velikega avtorja seveda nismo vajeni. Kot ilustrativen primer bi vam navedla zadnjo novelo iz te nesrečne mladostne zbirke, ki ima naslov La fin de la jalousie, konec ljubosumja. Njen junak je Honoré. Vsi junaki skoraj teh Prustovih novel so Honoré po imenu. Ta nesrečni Honoré je v nekaterih potezah gotovo predhodnik Svana, Charlesa Svana, ne, ki ga vsi jasno poznamo. Nekateri boste tudi vedeli, o čem govorim, če rečem, da kar precej potez dolguje Musejevemu oktavu iz romana La confession d'un enfant du siècle, izpoved otroka našega časa. No, ta oktav, ki je ljubosumnež in nikakor ne more iziti iz tega svojega bolestnega ljubosumja, doživi odrešitev dobesedno na smrtni postelji, potem, ko ga je skoraj na srečo zbila kočija na pariških ulicah. Takrat se njegova ljubezen do ženske po imenu Françoise, ne Odette, razpusti v nekakšno ljubezen do bližnjega. Ilustrativni odlomek, tega pa ne berem zato, ker je dober. Ne? Spoznal je, namreč Honoré, da se ljubezen, ki si jo je tako goreče želel, njegova blaga, brezmejna, božanska ljubezen, očiščena egoizma in čutnosti, zdaj z enako gorkoto kot k Françoise zliva k starima sorodnicama, služabnikom in celo k zdravniku. Pa malo spustim. Bratje moji, je ponavljal v srcu. In če se je k Françoise ozrl večkrat kot drugim ljudem v sobi, se je le iz usmiljenja, ker je videl, da iz oči lijejo solze, medtem ko iz njegovih oči, ki se bodo vsak čas zaprle, ne tečejo več. Ljubil pa je ni nič bolj in nič drugače kot zdravnika, stari sorodnici in služabnike in to je bil konec njegovega ljubosumja. Kako in kdaj se strezni Charles Swann, se najbrž spomnite. Mislim, da skoraj ni bralca Prusta, ki se tega ne bi spomnil, pa ki se mu ob spominu na ta antologijski odlomek ne bi prikradil na obraz nasmešek. Ne? Swann se strezni pravzaprav dokončno pred ogledalom, medtem ko mu brivec ureja lase, ostriženje na krtačko, pa rad bi se še posebej na en specifičen način počesal, tako da se med potovanjem z vlakom ne bo razmršil. No, med tem česanjem, ne, med tem friziranjem pa se mu poraja tole razmišljanje. In s tisto priložnostno nesramnostjo, ki je prišla spet na dan, brško ni bil več nesrečen, kar je znižalo raven njegove morale, je sam pri sebi vzkliknil. In če pomislim, da sem zapravil leta svojega življenja, da bi bil najrajši umrl, da sem doživel svojo veliko ljubezen in da je vse to veljalo ženski, ki mi ni bila všeč in sploh ni bila po mojem okusu. Torej, preskok, ne, znotraj iste teme je več kot očiten. Komentar, ki je seveda še enkrat biografističen, razlogi za nenavadno pobožnjaštvo mladega Prusta so skoraj zagotovo vsaj deloma, ne, pridržke nizam, biografski. Knjiga Radosti in dnevi je posvečena spominu tragično zgodaj umrlega Prustovega prijatelja Willija Heatha v Parizu živečega Angleža, ki je bil goreč novokrščen katoličan. Pa skoraj zagotovo, če beremo posvetilo, lahko sklepamo, da je bil un amour de Marseille, ne, absolutno v tem smislu. Ne. Torej, zaradi tega, ne, je Prust morda obzirnejši ali pa celo gre v precej drugo smer v pogledu na moralo in nemoralo v človeškem življenju. V teh špekulacijah me pravzaprav potrjuje dejstvo, da zdanes vemo, da je Prust iz zbirke tik pred izdajo izločil nekatera drznejša besedila s homoerotično tematiko, tudi ki so potem bila ravno tako neko odkritje nedavnega obdobja. Leta 2018 so išla pod naslovom Le mystérieux correspondant
pri ravno tako, mislim, da založbi Galimar. Jaz sem te novele seveda z velikanskim zanimanjem prebrala, ampak moram reči, da so seveda z biografskega stališča zanimiva dopolnitev, da nekako razumem po branju teh tekstov, za katero drznost se Proust opravičuje v Williju Heathu v posvetilu Kradostim in dnevom, torej za tekste, ki jih je potem itak izločil. Še vedno pa tudi te novele, ki so bile izločene, v ničemer ne nakazujejo etcetera Proustove prihodnje veličine. 75 listov, ta knjižica, ki jo držim v roki, pa jo seveda reklamiram, ampak to ni to, ne? Torej sem dejansko srcem pri stvari, ko govorim o tej razliki, je pa saj zame odkritje povsem drugačne vrste. Ta besedila seveda nosijo sled oblikovalskega postopka, po logiki stvari, saj so v resnici zapiski, predpriprava na pisanje. A so po drugi strani, tega se kot prevajalec seveda še kako zaveš, skoraj čudežno prosta sledi oblikovalskega napora. Zdi se, kot da so bili te teksti napisani z lahkoto, ne, prima vista, kar so najbrž tudi bili, ampak lahkota, ne, je relativen pojem. In prav ob branju ali pa ob prevajanju teh fragmentov sem se zavedela, kaj me je pravzaprav motilo tako zelo pri novelah, ki se stavljajo mladostno zbirko Radosti in dnevi, pa tudi tistih novelah, ki so pozneje šle Skrivnostni korespondent. Moti me zelo preprosto rečeno stališča obrti avtorjev očiten trud, neko vidno štrebrstvo, ne, nerodnost, zelo očitno pomankanje veščine. Mogoče je nenavadno ali pa je, ne vem, pomenljivo in ilustrativno, zdi se mi, da vam lahko to najbolj prikažem ali pa da to, kar sem ravno kar rekla, najlažje argumentiram. Nekaj odlomki, v katerih pride do izraza Proustova nespretnost pri ravnanju s časom ali pa pri, bi rekla, tvorenju, vzpostavljanju, no, časovne strukture pripovedi. Ne. Torej, nenavadno ali pa ne, pomenljivo govorimo seveda o avtorju, ki je na svojem umetniškem vrhuncu zagospodoval časom, ne, ali pa z njim zelo samovoljno ravnal. Torej, to, o čemer govorim, ta začetniška nespretnost, ne, to je morda najlažje ponazoriti prav s časovno strukturo, schemo novelic, pomanjševalnica je pejorativna, zbranih v knjigi Radosti in dnevi. Ena izmed njih nosi naslov Violant ali svetovljanstvo, obsega 12 strani in je pretenciozno razdeljena na 4 poglavja. Prvo poglavje, to je tudi spisano z besedo, violantino zasanjeno otroštvo, drugo poglavje, prebujanje čutov, tretje poglavje, ljubezenske muke, četrto poglavje, svetovljanstvo, ne, ogromno presledkov na teh 12 straneh. In kot bi to še ne bilo dovolj, schematično sledi sklepni odstavek tega mini romana, ki je nekakšna rekapitulacija, da se ja ne bomo izgubili v pripovedi, ne? Torej schematično povzema pripoveduje še enkrat o 3 obdobjih v življenju junakinje, stavke samo v fragmentih preberem, dokler je bila mlada, je bilo tako in tako, na stara leta je bilo tako in tako, še tik pred smrtjo pa tako in tako. Ne? Skratka, še enkrat smo dobili strukturo. Še nazornejši, najbrž že skoraj, bi rekla, pretirano nazoren ali pa Proustu krivičen primer je besedilce z naslovom Scenario, jaz sem to prevedla kot scenosled, gre za besedilo, ki je izpisano v nekakšni dramski obliki, junak je spet Honoré, ne, torej, Honoré, ki se v tem dramskem prizoru pogovarja po vrsti s svojo kravato,
peresom, zapisati peresom, ki leži na mizi, z vrtnicami, orhidejami, hortenzijami, marinimi lasci in orlicami. Vse to so rože in vse ima v svoji sobi. Potem še z malo stensko uro iz saškega porcelana in nazadnje svojo dobro vilo. Ti fantazijski sogovorniki se oglašajo disciplinirano po vrsti, kot na kakšni šolski proslavi, red mora biti njihovemu dialogu, sledi epilog, v katerem je vse še enkrat pojasnjeno. Ne? Torej, na vprašanje, ne, kaj se je Prustu zgodilo, še vedno nimam odgovora, kot ga nisem imela ob pisanju take zelo kratke in poljudne spremne besede k radostim in dnevom pred leti. Ali pa je ta odgovor nekam, ne vem, ceneno, ciničen, zgodilo se ni nič takega, kar se drugim ljudem v življenju ne dogaja. Pač pa iz zapiskov, ki tvorijo zdaj v knjižni obliki to nenavadno knjigo, teh 75 listov, srečno osuplostjo pravzaprav razbiram, da je Prust v času njihovega nastanka končno odkril svojo, jasno, uklepajo, spominsko snov. To je čisto moj parcialen pogled zagotovo. Jaz dobivam ob teh tekstih občutek, da ne gre za avtorja, ki se je naučil pisati, ki se je izvežbal v pisateljski veščini. Prej bi rekla, da je veščina prišla sama od sebe, snovjo, ki je nenadoma zbrbotala, pravzaprav vem, da sem zelo kvazi poetična in romantična. Ne? Ampak, glejte, ne, nekateri deli tehle fragmentov se berejo skoraj kot nek vročično napisan nakupovalni seznam. V smislu, se res, tudi tega le se spominjam, še o tem le bi mogoče lahko pisal. Prej smo slišali ključno opombo Beckettovo iz ust profesorja Dolarja, Prust je imel slab spomin. Ne? Od tot najbrž potreba po zapiskih, ko spomini pridejo. Ne? Nedvomno gre, po mojem vsaj, no, za beleženje, za lovljenje, za zajemanje poplave spominov. In tukaj me zelo mika, da bi rekla, pravih, avtentičnih spominov. Gre za odprtje neke spominske zapornice, ki je bila dolgo zaprta in kar je še takšnih metafor. Ampak meni se zdi, da gre pri vsem skupaj tudi za odkritje principa, ne, spominjanja. Ni nujno, da se Prust čisto vsega zares spominja. Ali pa ni nujno, da se čisto vsega, ko pripovedujemo, zares spominjamo, ko smo enkrat odkrili spominjanje kot pripovedno tehniko. Ne? Torej, v tem oziru, samo v tem seveda, ali pa v še nekaterih, ampak ta je eden izmed njih, morda ni pomembno, kolikšna je stopnja Prustove avtobiografskosti, koliko od teh dogodkov, ki jih opisuje, se je zgodilo v resnici. Ta pripovedna tehnika spominjanja, torej pripovedovanja o dogodkih, ki že obstajajo, ki so pretarakonte, kot bi rekli Francozi, in si jih ni treba izmišljati, tudi če si jih v resnici izmišljamo, daje Prustovi pripovedi neko strukturo, ki je organska, pa se zato zdi nezmotljiva, ki je pravzaprav neopazna iz jezika tekstilne industrije, če si sposodem izraz, brezšivna, ne, se je Prustu bi bile te stvari blizu. Ne. V ilustracijo pa zaključek tega, kar sem govorila, bi vam prebrala še en meni najljubši odlomek iz tehle 75 listov. Zakaj mi je ta tekst tako ljub, ker pravzaprav je, boste videli v njem, prisotna cela vrsta, no, pripovednih tehnik, ki se na en tak zelo popolnoma nemoteč način prepletajo, stikajo sama med seboj. Začne se celoten odlomek, pa celoten pasus v besedilu, z opisom nekega poletnega večera, pripovedovalec je še deček,
iz svoje sobe skozi okno skrivaj prisluškuje, kaj se pogovarjajo po večeri na vrtu sedeči njegovi bližnji. No, potem se pa ta, bi rekla, prisluh, ne, mladega ali pa otroškega pripovedovalca prelije, boste videli, v eno veliko širšo časovno perspektivo. Takole gre tekst. Pospremili so še zadnje goste in spet sedli. Slišal sem, da je mama rekla, zdaj, ko smo sami, kako se vam je zdelal, kakšen je bil file? Oče že prej, vem, raca je bila polomija, jastok je bil pa po mojem dober. Zdi se mi tudi, da so si ga veliko jemali. Ste kaj videli? Se je Lor lepo najedla. Če se ne motim, si je bananino solato naložila samo enkrat. Meni se je bananina solata zdela zelo dobra. Šel bom čestitati ubogi Anžel. Auguste, ste kaj videli? So si jemali povečkrat. Kaj pravite? Im je bilo všeč. Auguste je povedal, da si je ravno Vicomte de Bretteville od vseh jedi vzel povečkrat in da so mu še posebej teknili ptički. Mama je prijazno rekla stricu, Auguste pravi, da so gospodu de Bretteville teknili ptički. Svež zrak me je pomiril, običajni pogovori so me vrnili v resničnost. S strahom sem začel misliti na trenutek, ko bom stopil pred mamo. Kmalu sem slišal, da spodaj vstajajo. Preteklo je še nekaj časa, potem sem poslušal, kako se starša vzpenjata po stopnicah, mama je šla z očetom v spalnico. Varuška, ki jo je že čakala, je razvezala steznik in razpletla pričesko, nato je mama spet stopila na hodnik, namenjena je bila oblačilnico. Kot tat sem jo čakal po mraku. Bila je v beli platneni hali, prekrasni črni lasje, v katerih sta se zgoščali vsa blagost in vsa moč njene narave in ki so, tako kot vegetacija, ki z nezavedno nežnostjo obraste ruševine, ostajali še dolgo potem, ko njene lepote ni bilo več in njeno življenje ni bilo več srečno, so uokvirjali obraz, ki je v tistem trenutku žarel vsej svoji čudoviti čistosti in z katerega je poleg bistrine in igrive miline, te dve sta jo ostali zavedno, sijalo upanje, nedolžno veselje, ki ga je življenje kaj kmalu ugasnilo in sem ga vnovič uzrl šele, ko je mama ležala na smrtni postelji, na obrazu, z katerega je angel smrti obrisal sleherno sled bolečin, ki jih je prineslo življenje, da se na njem prvič po mnogih letih ni kazala niti senčica žalosti in tesnobe, ampak je spet zadobil prvotno podobo, kot da je slikar s prstom obrisal s portreta odvečne nanose. Hvala. En lep pozdrav še z moje strani. Lepo vas je videti tukaj v tako velikem številu. Meni je pa tudi v izjemno čast in veselje, da sem bila povabljena na tak dogodek, tako da bi se ti, Katarina, še enkrat zahvalila, sploh v družbi takih eminentnih govorcev. Po dolgem premisleku sem se v bistvu odločila, da bom za današnji simpozij izkoristila tematiko oziroma del tematike, s katero sem se pred zdaj že dolgimi 7 leti ukvarjala v diplomski nalogi na oddelku za primerjalno književnost. Mogoče moram omeniti, da v bistvu poleg primerjalne književnosti nisem študirala francoščine, ampak angleščino, tako da v bistvu svoje dojemanje in študij Prusta v celoti dolgujem izjemnemu prevodu Radojke Vrančič, ki se ji danes tudi poklanjamo tukaj. Sicer pa sem analizirala pojavnost slikarja Vermeerja v Prustovem romanesknem ciklu, saj prav Vermeer oziroma njegova dela pri Prustu izrazito povezan z dvema najpomembnejšima življenjskima mejnikoma, ljubeznjo in smrtjo. Pri smrti boste bralci Prusta verjetno vedeli, da mislim na znamenit prizor, kjer pisatelj Bergot umre pred sliko Pogled na Delft. No, ampak danes se bom bolj ukvarjala z ljubeznjo, ker je ta povezava z Vermeerjem tudi kompleksnejša in po mojem zanimivejša. Ko smo imeli s Katarino pogovor še pred izidom tega cikla, je omenila, da je ta Prustov pesimistični pogled na ljubezen predvsem blizu mlademu človeku. Morda je zato bil takrat tako fascinanten in intriganten tudi meni, da se mi je zdelo vredno, da mu posvetim kar dober del te svoje diplomske naloge. No, ljubezen je za Prusta, kot zapiše tudi eden njegovih preučevalcev, Milton Hindes, ultimativni življenjski test, ki se lahko konča tudi s smrtjo.
bomo pozneje videli, zakaj. Med drugim bom danes Proustovo pojmovanje ljubezni na nekaterih mestih usporejala tudi z Stendalovim, ki je edini tako precizno analiziral ljubezen v trenutku, ko literarni subjekt še vedno ljubi. Stendalovo pisanje in razmišljanje o ljubezni je bilo namreč posledica njegove lastne ljubezenske bolečine oziroma neuslišene ljubezni do Matilde Viscontini Dembowski. Za začetek je mogoče potegniti usporednico med ženskimi figurami na Vermeerjevih slikah in ženskami, v katere se zaljubita najprej že omenjeni Charles Swan, eden od verjetno najpomembnejših likov v iskanju izgubljenega časa, na to pa še pripovedovalec Marcel. Te ženske so zanimive, dokler predstava v njih ustvarja nekakšna iluzija, ki ima pomembno vlogo tudi v umetnosti, zlasti pa pri Vermeerju, kar bom razložila malo pozneje, kljub njegovi realistični tehniki slikanja. Druga Vermeerjeva vloga pa je vloga veznega člena med razmerjema Charlesa Swana in Odette de Cressy ter Marcela in Albertine Simonet. Intelektualna raven obeh izbrank ne dosega Marcelove in Swanove, kar se pri obeh med drugim pokaže s tem, da ne vesta za Vermeerja, ki je bil v Proustovem času sicer sorazmerno novo odkritje, njegova dela pa so poznali predvsem tisti, ki jim je bilo resnično mar za umetnost. Mogoče bi lahko rekli, da je bila tu za Prousta tudi nekakšna distinkcija med intelektualci in neintelektualci. Skoraj značilno za Proustovske afere je namreč, da se zgodijo med bogatim moškim, ki je intelektualec in brezdelnež, tu brezdelje mu seveda omogoča njegovo premoženje, hkrati pa prav to isto brezdelje potem poraja obsesivno razmišljanje o čustvovanju in oportunistko, kot to dojema Proust oziroma v enem primeru oportunistom, v slabšem finančnem in intelektualnem položaju. Vermeer se v Proustovem ciklu prvič pojavi že v prvem delu, v Swanovem svetu in sicer v opisu odnosa Charlesa Swana, ki je dolgoletni prijatelj Marcelove družine in tudi Marcelov mladostni vzornik, do Odette, kokete in nekdanje kurtizane. Njuno srečanje je na začetku videti precej nedolžno, brez potencijala, da bi se iz njega razvilo kaj resnega. Pa bom na tem mestu kar citirala. Swanu se gotovo ni zdela ne lepa, piše Proust, vendar je bila njena lepota tiste vrste, za katero mu ni bilo mar, ki mu ni zbujala poželenja in do katere je čutil celo nekakšen telesni odpor, kot ga čuti vsak moški do žensk, ki so nasprotje tipa, kakršnega zahtevajo njegovi čuti. Za njegov okus je imela preveč ostro izrezan profil, prenežno kožo, preveč štrleče ličnice in preveč utrujene poteze. Toda, če ob nekaj naslednjih odetinih obiskih Swan še vedno občuti razočaranje zaradi neprivlačnosti njenega obraza, to postopoma začenja bledet, predvsem, ko jo prične primerjati z liki na umetniških delih starih mojstrov. Tu se Proustov vzorec zaljubljanja pravzaprav povsem prekrije s Stendalovim, ki zapiše, da moški lahko spozna žensko in je šokiran nad njeno grdoto. A kmalu, če je naravna in preprosta, je njen izraz tisti, zaradi katerega spregleda pomankljivosti v njenem videzu. Začne se mu zdeti šarmantna, pomisli celo, da bi lahko bila ljubljena in že teden zatem živi v upanju. Še en teden pozneje je pahnjen v obup, teden po tistem pa se mu že meša. Konec citata. Temu procesu Stendal pravi kristalizacija. To je bilo zdaj zelo poenostavljeno, te Stendalovi zapiski so namreč precej daljši in obsežnejši. In res tudi Swan, če citiram na to naenkrat, odetinega obraza ni več presojal po boljši ali slabši kakovosti njenih lic ali po čisto telesni mehkobi, temveč je videl v njem pramen nežnih in lepih črt, te pa so njegovi pogledi razpletali, sledili so lokom njihovih zavojev, povezovali ubranost njenega tilnika s kipenjem las in z nagibom vek, kakor da gleda njen portret, v katerem mu je postal značaj njene lepote, razumljiv in jasen. Pozneje, ko Odette nekoliko spremeni slog oblačenja in pridobi nekaj kilogramov, mislim, da se to zgodi v drugem delu cikla, zaradi česar se večini preostalih dejansko zdi objektivno lepša in privlačnejša, Swan ironično v bistvu pogreša te njene ostre poteze, ki so se mu zdele kot naslikane. Sicer pa, kot zaznava tudi Milton Hindus, pri Proustu privlačna zunanjost tako ali tako nima kauzalne povezave z občutkom ljubezni. Namesto tega je tisto, kar je osrednje, strah oziroma negotovost. Tako Proust.
Neko telo je predmet ljubezni samo tedaj, če se stapljajo v njem naša čustvena vznemirjenost, strah, da bi ga izgubili in negotovost, ali ga bomo še kdaj srečali. Bojazen te vrste pa ima veliko afiniteto do teles. Pridaja jim neko vrednost, ki presega lepoto samo in to je eden od razlogov, zakaj se dogaja, da moški, ki so ravnodušni do največjih lepotic, strastno ljubijo kakšne ženske, ki se zdijo nam grde. Zopet ta podobnost s Stendhalom. Umetniška stvaritev, ki se svonu prvič zazdi podobna odet, sicer ni kakšna od Vermeerjevih slik, ampak Botticellijeva Zefora na freski v Sikstinski kapeli. Svon je ljubitelj umetnosti in bi si življenje seveda rad uredil v skladu z lepoto in harmonijo, ki sta značilni za umetniška dela. V nekakšnem idealnem svetu mu torej družbo delala ženska, ki je poosebljena umetnina, in če se malo pošalim, celo nosi oblačila, povezana z umetniškimi deli, ker v drugem delu cikla naprimer izvemo, da je svon odet kupil obleko, posneto po Botticellijevi pomladi in eno ruto, kakršno ima Marija v Magnifikatu. Hkrati pa bi imel svan tudi dovolj časa, da bi se umetnosti posvečal sam in o njej razpravljal svojo izbranko. Ni naključje, da je svonov priljubljeni slikar prav Vermeer, razprave o katerem se je lotil že pred leti in jo pozneje odložil. A kljub temu se odet izgovori, da mu ravno pisanje te razprave preprečuje, da bi se oglasil pri njej na čaju. Sledi padec na realna tla. Citiram. Saj razumem, da jaz obožica ne morem nič spričo takih učenjakov, mu odvrne odet. In vendar bi se tako rada izobrazila, rada bi kaj znala, rada bi bila posvečena v te skrivnosti. Najbrž se mi boste smejali, ampak o tem slikarju, za voljo katerega se ne moreva večkrat videti, menila je Vermeera, nisem še nikoli nič slišala. Ali še živi? Ali je mogoče videti kaj njegovih del tu v Parizu? Med svonovo iluzijo in resničnostjo torej zeva precejšen propad. Ne samo, da odet v resnici objektivno ni videti kot umetniško delo, tudi znanje o umetnosti, ki za svona predstavlja eno najpomembnejših reči, pravzaprav ne premore. Svon o njej razmišlja takole. Če samo pomislim, da bi si lahko ogledovala pristne umetnostne spomenike z menoj, ki sem 10 let preučeval arhitekturo in me najodličnejši ljudje neprestano rotijo na jih pelem v Beauvais ali v Saint-Luc-d'Onod, pa bi to storil samo zanjo, namesto tega pa ti gre z največjimi buci od navdušenja omedlevat najprej pred izmečke Louis Philippa, potem pa še Violet Leduca. Zdi se mi, da človek zato ne potrebuje posebnega umetniškega čuta. Konec citata. Odet se po drugi strani pretvarja, da si želi, da bi jo svon, ki je tako smart, za kakršnega ga ob neki priložnosti označi, zelo ima rada te anglizme, upeljal v svoja zanimanja, podobno kot se pozneje zgodi v razmerju Marcela z Albertin. Čeprav je nakazano, da tudi sama ve, da so razlike med njima prevelike, da bi jih lahko kdaj presegla. Njen interes za Vermeerja, da nima v resnici seže samo tako daleč, kolikor je znanega o slikarjevem ljubezenskem življenju. Zanimajo preprosto, ali ga je navdihnila kakšna ženska. Vendar bi odetino priznanje, da se za zadeve, ki svonu, ki je seveda intelektualec, toliko pomenijo, ne zanima, pomenilo družbeni poraz, zato se trudi še naprej. Zmeraj ga prosim, naj mi govori o takih imenitnih rečeh, pa noče in noče, potoži na nekem mestu. Spet drugič pa svona ošteva. Ali ste vsaj pustili tu vaše sejo v Vermeeru, da bi jutri lahko malo delali na njem? Kakšna lenoba? Oh, jaz vas bom že naučila delati. Konec citata. Zdaj, razmerje, kakršnega imata svon in odet, bi glede na ta očitna razhajanja med njima verjetno vsak zunani opazovalec obsodil na propad, ampak pri Proustu ni tako, saj se vmeša čustvo, ki je v vseh ljubezenskih zvezah njegovih junakov ključno za preobrat, ljubosumje. Prej je že Katarina nekaj govorila o tem, o tej zgodni kratki zgodbi Konec ljubosumja, ki jo bom tudi sama omenila. Se pravi, vse ljubezenske zveze so pri Proustu strukturirane tako, da je ženska, ali pa v primeru homoseksualnega odnosa Charlouze Morel, v bistvu moški, ki nekako privzame žensko vlogo, tista, zaradi katere ljubimec strašno trpi, vzrok pa je vsakokrat enak, ljubosumje.
To čustvo pripravi inteligentne, situirane, v družbi priljubljene like do tega, da se pričnejo obnašati popolnoma iracionalno, če tudi vedo, da to počnejo in to zavestno poskušajo preprečiti. Kajti, kot je menil Proust, nobena velika reč ne v ljubezni, ne v umetnosti se ne da doseči samo z glavo. Zdravo razmerje, v katerem bi se dve osebi v popolnosti razumeli in uspeli daljši čas bivati v harmoniji, tako za Prousta pač ne obstaja. Šele ko Swan namreč začuti, da bi Odette lahko izgubil, se njegova naklonjenost do nje spremeni v obsesijo. Žre pa ga tudi misel na njeno preteklost in na to, da ne bo nikoli zagotovo vedel, kakšna je njena ljubezenska zgodovina in tako dalje. In seveda, ja, tukaj imamo tudi tega našega nesrečnega Honoreja iz kratke zgodbe Konec ljubosumja, kjer razvoj dogodkov sledi popolnoma enakemu principu. On se na začetku celo boji, da bi prenehal ljubiti svojo ljubico Françoise, a ko od nekega naključnega obiskovalca na zabavi sliši govorice, da je lahko živka in da se dobiva z drugimi, ravno tako kot Swanov Odette, ga to spravi v bolesno ljubosumno stanje in ne more si pomagati, da od nje ne bi ves čas zahteval priznano tem, s kom je in kaj počne. Odreši ga v bistvu šele smrt. Podobna priznanja tudi Marcel pozneje zahteva od Albertine. A njuno razmerje se od Swanovega in Odetinega vseeno razlikuje v tem, da Marcel nekoliko trezneje kot Swan spremlja to svojo praktično bolezen. Poleg tega pa ima to srečo, če lahko tako rečemo, da Albertine izgubi življenje, preden bi se tako kot Swan za voljo ljubezni odločil odpovedati intelektualnim ambicijam. Če Vermeer v ljubezenski zgodbi Swana in Odette torej nastopa kot neke vrste substitut za umetnost, bi se moral Swan med Odette in študijo v Vermeerju verjetno odločiti za slednjo. A tudi, ko razmišlja o nadaljevanju študije, prevlada naklonjenost do Odette, ki je, citat, bila tako tesno povezana z vsemi njegovimi dejanji, mislimi, zdravjem, spanjem, življenjem in celo s tem, kar si je želel po smrti. Postala je tako zelo eno z njim samim, da mu je ne bi bilo mogoče izruvati, ne da bi ga s tem skoraj do kraja uničili. Čas za operacijo te ljubezni je bil že zamujen. Lahko takšna obsesivna ljubezen sploh umre? Po Proustovem mnenju lahko, še več. Šele ko umre, lahko njegovi literarni junaki bitje, ki so ga prej tako ljubili, posedujejo v celoti. In obratno, ljubijo samo tisto, česar si ne morejo v celoti lastiti. Swan se z Odette tako poroči šele, ko je ne ljubi več. Na koncu prvega dela cikla se mu nazadnje posveti, in to je ta odlomek, ki ga je Katarina prebrala pred mano, da je zapravil leta in leta svojega življenja, da je doživel svojo veliko ljubezen, ampak žensko, ki mu sploh ni bila všeč in ni bila po njegovem okusu. Pa vendar jo vzame za ženo, zdaj brez kakršnega koli ljubezenskega vznemirjenja in z njo ostane. Odette je v tej ljubezenski bitki zmagala, da je jasno, čemu vsemu se je Swan zaradi nje odpovedal, pa lahko spet ponazorim z odlomkom, v katerem nastopa Vermeer. Ko se pripovedovalec Marcel čez leta, ko je na obisku pri Swanu in Odette, začudi, kako da Odette pozna Vermeerja, mu ona odvrne. Povedala vam bom, da se je gospod takrat, ko mi je dvoril, dosti ukvarjal s tem slikarjem. Mar ne, moj mali šal? Tako da Odette prav dobro ve, da se Swan z Vermeerjem ne ukvarja več in se tudi ne bo. Vermeer pa je za njo, odkar je spoznala Swana, sicer znano ime, a se po pomembnosti verjetno ne uvršča više kot naprimer ime njenega krojača. Izmuzljive figure, podobne ženskim likom, ki pritegnejo pozornost Proustovih junakov, torej najdemo tudi na Vermeerjevih slikah. Vermeerjeve figure namreč kljub vsakdanjim opravilom, med katerimi so prikazane, ohranjajo neko distanco, skrivnostnost. Naprimer, dekle z bisernim uhanom je k opazovalcu obrnjeno samo na pol, ostanek slike je v temi. Tudi dekle, ki ob odprtem oknu bere pismo in čipkarica, sta ujeti v intimnem trenutku, zaradi česar se gledalec slike, kljub temu, da sta naslikani zelo realistično, počuti odtojen od njiju. Podobe na Vermeerjevih slikah so nam torej blizu, z njimi vstopamo v njihovo domače okolje, krati pa so oddaljene. Zasebno ženske znotraj zaprtih notranjih prostorov postane metafora za njeno lastno notranjost, njeno dušo. O ženskih podobah v Vermeerjevi umetnosti zapiše umetnostna zgodovinarka Liza Vergara. Poleg tega pa so preostali kritiki večkrat izpostavili, da žensk na Vermeerjevih slikah ne moremo smatrati za privlačne,
oziroma nekako konvencionalno lepe. Namesto tega lepota pri njih izvira iz načina, kako so naslikane, to je seveda pomembno, in iz harmoničnega konteksta, ki ga naseljujejo. To, da lepota za zbujanje ljubezenskih čustev v Proustovem pojmovanju ljubezni ni pomembna, sem danes že večkrat omenila. V obežnici Proust zapiše celo pustimo lepe ženske, moškim brez domišljije. Swan za Dead polagama preživlja vse več časa, vendar ga ravno tiste njene plati, ki jih ne pozna in jih tudi ne more posedovati, tako nepovratno vežejo na njo. Ko jo spozna v celoti in ugotovi, da je bil način, na katerega jo je videl, v veliki meri posledica njegovih lastnih iluzij, pa fascinacija mine, z njo pa tudi sposobnost, da bi se vživel v svoja nekdanja čustva. Tukaj spet na mestu en citat. Ker ga je pred časom pogosto prevzela groza ob misli, da lepega dne ne bo več zaljubljen v Odette, si obljubil, da bo čuječen in da bo, brško bi začutil, da se začenja ljubezen poslavljati, napel vse sile, se je oklenil in jo zadržal. A glej, hkrati z ugašanjem ljubezni je ugašala tudi želja, da bi ostal zaljubljen. Zakaj? Človek se ne more spremeniti, to je postati druga oseba in hkrati ustrajati pri čustvih prve, ki je ni več. Marcel Swana ob neki priložnosti okliče za ljubitelja pri videu. Vendar gre tudi sam po enaki poti, kaj zadeva ljubezen. Da pa bi bolje razumeli to njegovo obsesijo z Albertin, v kateri se bo ponovno pojavil lik Vermeerja, se bomo samo na kratko vrnili v Marcelovo otroštvo in si ogledali njegovo prvo simpatijo, ki pa je po naključju prav Swanova in Odetina hči Gilbert. Gilbert Marcel prvič sreča na sprehodu svojo družino, in se vanjo kljub temu, da mu ona nameni neko kretnjo, ki jo sprva razume kot nesramno, močno zaljubi. Kasneje se skupaj igrata na Lizejskih poljanah, a čeprav si on zelo prizadeva za njeno naklonjenost, je gospodična Swanova do njega zadržana, prav tako kot je bila Odette sprva zadržana v odnosu do Swana. In reakcija, ki jo njena zadržanost povzroči v Marcelu, je praktično kopija Swanovih čustev. Marcel postavi Gilbert v središče svojega sveta, in tako kot je Swan prišel do točke, ko za potrebe študije v Vermeerju ni želel odpotovati iz Pariza, da se mu ne bi bilo treba ločiti od Odette, je Marcelu tudi neznosna misel, spet citiram, da me bodo, tudi če bi sprva služboval v ministrstvu, kdaj pozneje morda poslali kot ambasadorja v kakšno tujo prestolnico, kjer ne bo Gilbert. Druženje Gilbert traja kar nekaj časa, preden si Marcel prisluži njeno prijateljstvo, ter vabila na slavne malice pri njej doma. Ko pa se to vendarle zgodi, dobi poleg vstopnice v Gilbertino družbo tudi dostop do sveta Swanovih, ki ga je navduševal že odkar je bil deček. Odette, zdaj gospa Swanova, ga namreč vzame za svojega in mu celo pove, da je Gilbertin favorit, njen crack, kot pravijo Angleži. In tako kot si Swan, ko je nehal ljubiti Odette, ni mogel več predstavljati, kako je bilo prej, tudi Marcel zelo hitro zapopade to novo stanje, v katerem ima stalen dostop do svoje simpatije. Trenutki, ko Gilbert in njene matere še ni dobro poznal in ni imel možnosti, da bi bil v njuni družbi, kadarkoli bi se mu zahotelo, tako v njegovem spominu postopno bledijo. Pa vendar je pri Proustu, kot že vemo, med tem, da nekoga videvamo v ravno pravi meri in tem, da smo v njegovi družbi prepogosto in se ga zato naveličamo, ker ogledamo njegovo pravo podobo, samo korak. Spet citiram, cilj, ki smo si ga zastavili, nas prav takrat, ko bo postal dosegljiv, ne bo več mikal. Marcel se možnosti, da bi se naveličal Gilbert, obrani z domnevo, da se je ona naveličala njega in se umakne. Možnost, da se bo Gilbert še vrnil oziroma, da bo ona sama poslala pon, seveda obstaja. Na njo pripovedovalec v resnici tudi računa, čeprav mes zelo trpi. In prav ta možnost, da ostaja dostopna, kljub temu, da se je odpovedal nekako, mu pomaga, da jo slednjič preboli. In v teh zadnjih fazah ljubezenske bolezni se že zaveda, da Gilbert ni edina ženska, s katero se mu bo to zgodilo. Nekje razmišlja, da, citat, vedel nisem samo tega, da čez nekaj časa Gilbert ne bom več ljubil, ampak tudi to, da bo njej takrat žal in da bodo njeni poskusi približevanja tako zaman, kot so zdaj moji, ker bom gotovo ljubil drugo žensko, ki si jo bom želel in čakal dolge ure, od katerih si ne bom upal očkrniti za Gilbert niti drobca, ker mi takrat ne bo pomenila nič več.
V njegovo življenje na to vstopi Albertin. Spoznajo med počitnikovanjem v Balbeku, kamor pripotuje z babico in na tej točki že ve, kakšno je njegovo dojemanje ljubezni in seznanjene tudi s tem primerom Svona in Odet, ampak kljub temu mu nevšečnosti niso prihranjene. Prva podobnost med Albertin in Odet se pojavi že takoj na začetku, ko mladi Marcel, v tem času že najstnik, v času zaljubljenosti v Odet je bil še deček, Albertin od daleč zagleda na kolesu, začuti silovito poželenje. Po Stendalu je to v kategoriji fizične ljubezni, ki jo Stendalu piše tako. Na lovu si naletiš na čedno mlado kmečko dekle, ki pobegne v gost. Vsi vedo, kakšna ljubezen vzklije iz takšnega užitka in ne glede na to, kako izčrpan in nesrečen si, je to točka, kjer se tvoje ljubezensko življenje začne pri 16. Ko pa dobi Marcel priložnost, da Albertin spozna, je prav tako kot Svon nad Odet nad njo nekoliko razočaran, se pravi, tam sicer sedi neko dekle v svileni obleki, ampak njeni lase, nos in polt mu niso znani, ker iz nje nekako ne more izluščiti tega bistva, ki ga je predtem izluščil iz neke mlade kolesarke s čepico, se pravi, ko je Albertin videl samo bežno. Vseeno pa se odloči, da bo svoj roman doživel z njo in to je zelo pogumna odločitev. To z romanom je citat, kajti kakor je trpel Svon, bo trpel tudi Marcel, soočiti se bo moral z Albertinino nevednostjo in kakor Svona bo tudi njega pričela razjedati ljubosumnost od odkritju, da njegova izbranka ni tako nedolžna, kot bi si sam želel. Podobno z Odeto pazi tudi sam, citat. Tedaj sem mislil na vse, kar sem kdaj vedel o Svonovi ljubezni do Odet in o tem, kako ga je imela vse življenje za norca. Če zdaj na to pomislim, je bila domneva, na kateri sem polagoma zgradil ves Albertinin značaj in si na boleč način tolmačil sleherni trenutek nekega življenja, ki ga nisem mogel v celoti nadzirati, je bila ta domneva v bistvu spomin na značaj gospe Svonove. Fiksna ideja o njenem značaju, kakršnega sem poznal po pripovedovanju. Odet in Albertin pa si nista podobni samo po čustvih, ki jih vzbujata v Svonu in mladem Marcelu, ter potem, da obe nekaj skrivata pred ljubimcema, ampak se v veliki meri ujema tudi njuno vedenje. Da Albertin ravno tako kot Odet ni izobražena na področju umetnosti, Marcel spet ugotovi takoj, ko beseda v družbi nanese na Vermeerja oziroma Vermeere, s čimer so mišljene njegove slike, Albertin pa misli, da gre za žive ljudi. Ampak hvala Bogu takrat tega nihče v družbi ne opazi. Šele s časoma začne Marcel Albertin pripovedovati o umetnosti in književnosti. Za nekak zaključek in sežetek tega predavanja pa se mi zdi najbolj pomemben naslednji odlomek, citat, ki ga Marcel izreče Albertini. Rekli ste mi, da ste videli nekaj Vermeerovih slik. Gotovo vam je jasno, da so to drobci enega in istega sveta, da je to, pa naj bo pa ustvarjeno še tako genialno, zmeraj ista miza, ista preproga, ista ženska, zmeraj ista nova in edinstvena lepota, uganka v obdobju, v katerem ni nič podobno in si je ni mogoče razložiti, če ji ne poskusimo najti sorodnih posnovi, ampak hočemo samo izluščiti posebni vtis, ki ga ustvarja barva. No, in taka nova lepota ostaja zmeraj ista, ženska s svojim skrivnostnim obrazom, katerega prijazna lepota se nenadoma spremeni v strašno nesramnost, kakor da je prejle igrala komedijo dobrote. Proustovo sporočilo na tem mestu je precej jasno. Ne glede na raznolikost okoliščin, v katerih so naslikane, so Vermeerjeve figure pravzaprav ista stvar, tako kot so vse ljubezni v principu iste. Naj gre za dekle v modrem, ki bere pismo ali mlekarico, nas bosta oziroma Prosto velike bosta zanimala samo tako dolgo, dokler ne izluščimo posebnega vtisa, ki ga ustvarja barva. In naj gre za Odet, Gilbert ali Albertin, naklonjenost do osebe bo trajala samo tako dolgo, dokler je ljubimec ne spoznal celoti in si je ne prilasti. Nekaj podobnega opazi tudi zopet Milton Hindus. In sicer zapiše, da je tema subjektivne narave ljubezni, samega temelja njene psihologije, subtilno prisotna že na uvodnih straneh prvega dela cikla, kjer Marcel ob opisovanju svojih težav z odhajanjem spat razmišlja, da tako kot je bila Eva ustvarjena iz Adamovega rebra, se je med njegovim spanjem rodila nekakšna sanska ženska, spočeta iz napetosti v položaju njegovih udov.
In lahko bi rekli, da so Odet, Albertin, Gilbert, Rachel in Morel, se pravi vsi oboževani liki v ciklu, v načinu, kako so ljubljeni, kreacije uma tistih, ki ljubijo, tako kot je bila ta sanska ženska kreacija Marcelovega uma. Pri vseh se na koncu izkaže, da so tako naključni in subjektivno doživeti kot nek objekt v sanjah. Razvoj vseh ključnih ljubezni v Proustovem ciklu, sploh pa teh treh, ki sem jih zdaj predstavila malo podrobneje, je torej povsem enak. Naklonjenost se zbudi nepričakovano, trči ob intelektualne ovire med zaljubljencema in preide v obsesijo, ko se vmeša ljubosumje oziroma mogoča izguba. To bolezensko stanje je lahko premagano samo tako, da se človek omakne, dokler še ljubi ali smrtjo ljubljene osebe, kar se zgodi v primeru Albertin. Albertin zapusti Marcela v trenutku, ko se skregata, potem pa on prejme novico o njeni smrti, ampak v trenutku, ko ga zapusti, Marcel ne obžaluje konkretno izgube fizične ženske. Samo v fizičnem smislu namreč Albertin ne more zares skaliti njegovega miru, ker ni za ne intelektualno, ne vizualno nič posebnega. Pomembno je tisto, kar ji pripiše on sam. Strah in negotovost v njem vzbuja, ker je podoba frustracije. Frustracija pa, kot že rečeno, pri Proustu vedno izvira iz dejstva, da objekt poželenja ne more biti v popolnosti posedovan. Če pa se to zgodi in ima zaljubljena svoj objekt poželenja priložnost spoznati v celoti, se bo prijazna lepota namreč nenadoma spremenila v strašno nesramnost, kakor da je prejle igrala komedijo dobrote. To pa je, paradoksalno, tudi trenutek, ko izhod iz razmerja po Proustu ni več mogoč. Najlepša hvala, da nisem bila predolga. Hvala lepa, profesorica Katarina Marinčič, hvala lepa Beletrini za to veliko in pomembno založniško gesto. Rad bi začel z enim detajlem, ki je biografske narave, k sreči ali pa nažalost sem dovolj star, da sem gospod Radojko Vrančič spoznal sam. Pisal sem diplomsko nalogo, meni glede o Proustovi stavi ločil in njenih prevodnih rešitvah. Ob tisti priložnosti mi je enkrat rekla in mi zagotovila, da pravzaprav ona nima pojma o prevodoslovju, je tudi ne zanima in da v bistvu je njeno prevajalsko delo intuitivne narave. Zkratka, plot neke naklonjenosti do izvirnika, ki si ga izbere za prevajalsko delo. Tukaj ni naključi, jaz mislim. Mi mogoče včasih pozabimo ali pa premalo poudarimo, da smo v Radojki Vrančič dobili imeli prevajalko, kulturno delavko, umetnico, ki je onstran vsazga naključa si izbrala ravno Prusta za svojo veliko monumentalno delo. Radojka Vrančič je bila pripadnica tistega, rekel, prebivalskega segmenta v slovenski družbi, ki mu približno lahko ga primerjali z pariškim visokim meščanstvom. Kolikor v Ljubljani, recimo do druge svetovne vojne, obstaja nekaj podobnega visokem meščanstvu, je bila to Radojka Vrančič. Radojka Vrančič skozi svoje manire, skozi svoje življenje v znotraj družinskih organizacij, skozi svoje znanstvo, skozi svoje izobrazbo in tako naprej, skozi svoje afinitete, ki so bile seveda v glavnem literarne narave in razposejene po francoski književnosti. En njenih največjih prevajalskih dosežkov, po moje, seveda poleg tega monumentalnega dela, iskanje izgubljenega časa, je prevod knjige Nevarna razmerja Chodorloja de Lacloja. To je prevod, ki je zgled, pravzaprav, kako bi rekel, ta tekst mora v primerjaje ga z izvirnikom prebrati vsak, ki se zanima in ki si kdaj želi prevajati literaturo iz francoščine. To je povzetek nekega duha, ki veje iz izvirnika, ne samo, kako bi rekel, presajanje enih oziroma jezikovnih struktur iz enega jezika v drugega, gre za v bistvu neko duhovno početje, gre za v bistvu duhovno gesto, kar je seveda v naravi vsake umetnosti. Jaz sem bil verjetno povabljen tukaj k besedi, sigurno ne kot literarni zgodovinar, sigurno ne kot nekdo, ki bi se življenjsko ukvarjal s Proustom in tako naprej. Je pa res, da kot jezikoslovc sem nekako razvil neke vrste interes ali pa afiniteto do tega, da me zanimajo tudi literarna besedila. Med jezikoslovem pa literarnimi vedami
Na nek način obstajajo ene umetne ločnice institucionalne narave ponavadi. Imamo študij jezika in imamo študij literature in seveda vsakdo, ki študira jezik, nek katerkoli jezik, ne, seveda neki točki ugotovi, da so najvišji, najlepši cvetovi, ki so nastali v tem jeziku, literatura. Ne. In tisti, ki študira literaturo, seveda mnogi literarni zgodovinarji in teoretiki seveda tudi priznajo, da je ta literatura narejena iz česar drugega kot iz jezika. Ne. In da, recimo Boris A. Novak, ne, človek, ki je literarni zgodovinarji in teoretik, se praktično ukvarja ves čas samo z literarnim jezikom. Ne. In to je nekaj, kar je zelo za pozdravce. Mi zdi, da so te ločnice pač včasih preveč poudarjene. Ne. V smislu pragmatičnega interesa za bivanje in nastajanje besedil, pragmatično v smislu jezikovne pragmatike, ne, kako, kaj je s teksti, kako tekst nastane in kako teksti bivajo, zdaj, mi zdi, imamo pred sabo nekaj, čemu lahko brez kakšnega koli strahu rečemo literarni monument. Ne, to se pravi, takih tekstov, univerzalnih tekstov je precej, posajeni so povsod, po vseh literarnih zgodovinah, vseh evropskih in svetovnih literatur. Ampak se mi zdi vredno včasih pogledati na literarno umetnino kot na dogodek. To se pravi, da je to tekst, ki ima svojo motivacijo, ki je nastal v določen času in ki je bil enkrat končan. In da je dogodek v resnici tudi naše doživljanje teh monumentov, ki so v nastajanju bili literarni in umetniški dogodki. Ne bi rad špekuliral, seveda nihče verjetno tega ne ve, tudi tukaj je bilo zastavljeno vprašanje, kako je prišlo do tega, da je ta literarni monument sploh nastal, oziroma da se je Marcel Proust, ne, iz enega diletanta, tudi prevajalca, ne, Raskina poznamo, razvil v Marcela Prousta, kakršnega poznamo, no, če rečemo Marcel Proust, je že to samo posebno monumentalna izjava znotraj literarnega diskurza. Skratka, ne bi špekuliral, ampak občutek imam, da en del biografije mogoče se vsem splača upoštevati. Recimo Marcel Proust, njegova mogoče najpomembnejša intelektualna sogovornica je bila njegova mati. Ne? In z materjo je na nek način bil vzgojen v to, čemur danes rečemo Marcel Proust. In če se ne motim, je leta 1906 gospa umrla. On je pa začel pisati in je do šest napisal Dneve, napisal je Jean Santeuil, napisal je vse tisto, kar danes tretiramo kot torzo. Z materno smrtjo je Marcel Proust ostal sam. Na nek način je moral to prenesti. In to se prenese verjetno tako, da se, on je sigurno tako ravno, vemo iz njegove biografije, da se je zaprl med štiri stene, da je izvedel tisto, kar je Blaise Pascal očital, ne, se pravi, raztresenim ljudem, ki niso sposobni koncentracije. Vse zlo tega sveta izhaja iz tega, da ne znamo obstati, mirno obsedeti med štirimi stenami. Marcel Proust je po materini smrti, če malo špekuliram, malo pretiravam, za celo življenje zaprl med štiri stene in napisal Iskanje izgubljenega časa. Tudi ni, po moje, nobeno naključje, da je to Iskanje izgubljenega časa, da ima tak naslov, ker je na nek način, se mi zdi, možno interpretirati to tudi na ta način, da je ta čas samote in osamljenosti v intelektualnem, duhovnem in tudi verjetno fizičnem smislu, Marcel Proust hotel izkoristiti za nekaj novega, nekaj še neznanega, to, o čemer je bilo tudi tukaj slišati, ne, da ti njegovi spomini, to njegove spominjanje v resnici in formulacija teh spominov niso namenjeni oziranju v preteklost, ampak kreaciji ustvarjanja enega novega literarnega univerzuma, nekega duhovnega sveta, ki bo svojo odporo na nek način ali pa tudi motivacijo doživel skozi to, na čemer je pravzaprav zrasla afiniteta intelektualna in literarna senzibilnost Marcela Prousta. To pa je na nek način tudi tradicija. V enem pismu leta 1913, ko je že začel pisati Iskanje izgubljenega časa, je Marcel Proust, bratu Leona Bluma, napisal v zvezi z Iskanjem izgubljenega časa: Il y a un monsieur qui raconte et qui dit je. Je gospod, ki pripoveduje in
si reče jaz. Da pripovedovalec govori jaz, je seveda zagonetno za bravca in potem tudi za egzegete enega literarnega dela. Jasno je, da vedno smo v skušnjavi, da rečemo, kaj pa če avtor na nek način, ko govori o sebi, govori drugega kot jaz. Tradicija tega, da je imenovan, se pravi, da je pripovedovalec imenovan jaz, je v francoski literaturi zelo stara. In mislim, da se Proustov monument, Proustovo delo uklapla v to tradicijo, ki se začela z, vsaj po mojem mnenju in glede na vplivnost tega teksta, z Montaignevimi esej. Montaignev esej, imamo mimogrede, med nami je tudi človek, ki ustvarja, čeprav slišim v kratkem izide, tudi naslednji monument francoske književnosti in seveda tudi slovenske prevodne dejavnosti. A ne? Miše, Branko Mađarević prevaja in je prevedel Montaignjeve eseje. V esejih pravi Michel de Montaigne, da je on sam predmet svojega lastnega razmišljanja. In to da na pladnju v prvem odstavku te knjige. S tem se na nek način se mi zdi, začenja in odpira tradicija samoopazovanja, se pravi, kako bi rekel, umetniškega, literarnega, avtorskega samoopazovanja kot moralistične geste. Tudi moralizem je v bistvu neka velika linija v francoski literaturi. Ne. Moralistične seveda v tem smislu ne je moralizirane, skratka z neke vzvišene pozicije, ampak analize človeške narave. Ne. In moralisti na nek način so tisti kot neki opazovalci, ne, ki z nekimi mikroskopskimi postopki skušajo analizirati sami sebe kot neke prereze človeštva, kot neke mikroprofile človeštva samega in človeške narave. In potem je seveda od moči mikroskopa, to se pravi od verjetno njihove literarne potence, njihovega talenta, seveda odvisno, koliko do katere mere pride ven jasno ta človeška narava, koliko postane vidna, koliko postane detajlirana. Naslednja točka recimo tega, da pripovedovalc reče ž v literaturi, naslednji izjemno pomemben tekst, ki ga ni naključen, ga ne študira samo zgodovina novoveške filozofije, ampak seveda je tudi del programov, študijskih programov za francosko literaturo, René Descartes, Discours de la méthode. Na prvi, oziroma že na drugi strani, pravi, jaz vas ne poučujem. Jaz vam samo povem, govori o prvi osebi, kakšna je moja duhovna zgodovina, na kakšen način sem jaz prišel do tega, kar bom tukaj povedal. Na ta način Discours de la méthode se mi zdi, figurira tudi kot literarno besedilo. Ne? In to je besedilo, ki je na nek način odprlo pot pravzaprav in novoveški filozofiji in tudi novoveški znanosti s tem metodičnim, ne samo dvomom, ampak analizo. Mimo grede, ena od postavk te metode je to, da moram jaz analizirati vsako tematiko, ki me zanima, en autant de parcelle. In da bom prepričan, da ne pozabim nič, da ne izpustim nič. Ne. In tudi tukaj spominja, ne, v tem segmentu spominja na recimo Proustov postopek, ne, ko se on spominja, imamo na nek način občutek z tem vrstenjem teh spominov, da noče pozabiti na nič. Kot da bi se metodično v resnici lotil tega dela. In pa recimo še en tekst, ne, ki ravno tako govori že, Ilian Monsieur, ki di že, Jean-Jacques Rousseau v Confession, ne, tam tudi odprto in na prvi strani reče, jaz sem, tako kot Michel de Montaigne, jaz sem predmet in tema te knjige. Na nek način se mi zdi, da ob taki zgodovini, da ob takem historijatu, pripovedovanja v prvi osebi, potem, ko je v 19. stoletju pravzaprav to skoraj izginilo iz romanopisja, skoraj, se mi zdi, da v tem moralističnem impulzu, se pravi, kot analizi človeške narave, Proustu pravzaprav ni preostal nič kaj dosti drugega kot to, da ta tekst napiše v prvi osebi. Kot bravcu se mi je zazdela naslednja stvar in s tem bom tudi končal,
zanimiva. Namreč, vemo sicer, da obstaja tehnični termin znotraj literarne zgodovine, roman fleuve, a ne roman fleuve, ki je seveda značilen za konec 19. stoletja in se v zvezi s Proustom ponavadi ne uporablja. Ne? Bolj, ko rečemo Proust, Joyce in tako naprej, rečemo bolj tok zavesti. Ampak roman fleuve v smislu, a ne, da je ta pripoved, ki je mogočna, kot rečeno monumentalna, ki meandrira, včasih se zdi po naključju, ampak na noben način, na nobeni točki se v resnici ne moramo izogniti temu občutku, temu vtisu veletoka te pripovedi. In da v bistvu ta reka te pripovedi pravzaprav tako dolga, da na nek način, ko jo opazuje, ko se vanjo poglablja in potaplja avtor, na nek način ta reka nikoli ni ena in ista. In da ves čas nastajanja tega cikla iskanja izgubljenega časa, v resnici ta čas teče tudi za avtorja. In da avtor prvega dela v Svanovem svetu ni več ista oseba, kot je bil, mislim, kot je avtor spet najdenega časa. Kar se mi zdi, da se mogoče tudi vidi, da se tukaj vsem preteklo 12-13 let, ne? In se verjetno to tudi vidi v tem, da mogoče zlasti v zadnjem delu, ko v resnici najde on ta izgubljeni čas kot neki realen čas pisanja tega novega življenja, nekaj se spominja Kazanovo na Nervala, kot ne, novo življenje, drugo življenje, ne? Da je to tist realen čas, da pa je ta zadnji del v bistvu že izpisal pravzaprav nekdo drug. In da je ta sprememba, da je ta dinamika spreminjanja avtorja samega na nek način primerljiva s tem, da že od vsega začetka sicer avtor reče oziroma da pripovedovalec ves čas govori ž, da pa v bistvu Marcel Proust se ne more tesno identificirati s tem, o čemer sam pravzaprav govori in da čuti ves čas, da to, o čemer je govora v iskanju izgubljenega časa, je pravzaprav nekdo drug. Da to pravzaprav ni on. Ne? In da se mu to realno zgodi v času, ta ista stvar se mu zgodi v času pisanja tega literarnega monumenta. In da je pravzaprav mogoče, glede na ogromnost tega teksta, tudi doživetje ali pa doživljaj bravca. Bravc tega ne prebere v 14 dneh. Kateri bravci? Jaz sem tak. Sem to bral 5 let, recimo. V teh petih, na koncu teh petih let, nisem več isti človek. Na nek način je branje tukaj projekcija nastajanja samega tega teksta. In se mi zdi, in s tem bom končal, tudi ta lep, zanimiv, velik, skor mal titanski simpozij, 3 ure in pol je trajal, jaz upam, da sem... Je dragocen, ker je v smislu veličine trajanja vele točnosti tega teksta. Res, mislim, da je ta založniška gesta pomembna, da bo treščila v ta čas, ko ljudje gledajo na TikToku 30 sekundne spote, in da je dejansko namenjena tem ljudem. To je založba, se pravi, verjetno založba naredila z namenom, da ta izdaja ostane par 10 let, verjetno, mogoče 50. Ne? Ljudje, ki zdaj gledajo TikTok, bojo čez 50 let stari 60. Hvala.